na improvizirano oglasno desko in objavljali preko ročnih semaforjev za tehnične discipline in pa za tekaške discipline na semaforju v bližini cilja. Takole to so torej tehnična navodila za čim boljšo in čim kvalitetnejšo izvedbo današnjega drugega dne državnega prvenstva tukaj v Celju. Tako me še 12 minut je do pričetka prve tehnične discipline, zato je prav, da pogledamo štartno listo, kdo bo torej danes pričel s tekmovanjem in pa seveda koliko deklet je prijavljenih za met kladiva. In sicer na štartni listi, njih 9, tekmujejo oziroma prijavljene so številko 37 Alenka Pirna Domžale, številko 8 Sabina Krebela, Kljivski klub Radovljica, številko 38 nosi Erika Pirna Domžale, številko 35 njena klubska kolegica Petra Pavlič, številko 184 Klaudija Štraus, atletsko društvo Mas Ljubljana, vicepokalna prvakinja iz Ljubljane 5. julija, 59 metrov in 15 cm, to je bilo dovolj torej za drugo mesto. Pa številko 78 Esma Pajec Kladivar Celje, številko 28 Barbara Špiler, atletski klub Brežice, pokalna prvakinja s 65 metri in 63 cm. Številko 72 Lina Čater, še ena medalistka iz atletskega pokala Slovenije, tretje mesto je osvojila s 57 metri in 27 cm. In pa številko 27 Andrejina Rosa Pargas Rodriguez, za Brežice bo tekmovala danes letošnji njen najboljši rezultat iz Ljubljane, ko smo spremljali mining atletske lige Telekom Slovenije, oziroma Memorial Matica Šuštaršiča in Patrika Cvetana. 67 metrov in 94 cm je vrgla Andrejina Rosa Pargas Rodriguez. Takole, državni rekord v metu kladiva naša 71 metrov in 25 cm, lastnica rekorda Barbara Špiler. 8 let star rekord 5. maja je v Čakovcu torej vrgla teh 71-25. Takole, predstavili smo torej atletine, ki bodo ob 16. uri pričele z metom kladiva. Takole, do pričetka pa po moji uri še približno 10 minut. Takole, malo glasbe, pa se ponovno slišimo iz samega tekmovališča. Thank you.
vnetih ter bolečinah v žrelu in grlu vam pomaga Tantum Verde. Tantum Verde, bodite v harmoniji. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Torej, ob kladivu še 7 tehničnih disciplin danes, vse skupaj torej 8. S kladivom čele že čez kakšno minuto, 9 tekmovalk prijavljenih za prvo disciplino, drugega dne prvenstva Slovenije za člane in članice. Lani tukaj v Celju, zmagovalka na državnem prvenstvu, Barbara Špiler, 66 metrov in 1 cm je bilo dovolj za zlato kolajno. Drugo mesto je osvojila Klaudija Štraus s 63 metri in 13 cm in tretja Lina Čater, 58 metrov in 79 cm. Takšni so bili torej rezultati lani tukaj. Kako pa bo letos, pa bomo izvedeli čez približno 80 minut.
Takole pričeli smo s prvo disciplino drugega dne prvenstva Slovenije za člane in članice med Kladba, Alenka Pirnat, Domžale, 32 metrov in 63 cm. Naslednja, ki odhaja v krog, Sabina Krebel, Atletski klub Radovljica. Metrov in 67 cm za Sabino Krebel, nadaljuje številko 38, Erika Pirnat, Atletsko društvo Domžale. Neveljavn poizkus za Eriko Pirnat, nadaljuje Petra Pavlič. In 1 cm za Petro Pavlič, nadaljuje Klaudija Štraus, vicepokalna prvakinja z letošnjega atletskega pokala Slovenije. 5. julija bilo to v Ljubljani. Metrov in 96 cm za Klaudijo Štraus, torej le 4 cm so zmanjkali do 60-tice v prvi seriji smo šele in časa za 60 metrov in več je zagotovo dovolj. Nadaljuje številko 78, Esma Bajt, Klaudija Celje. Neveljavn prvi poizkus za atletino iz domačega atletskega kluba. Nadaljuje številko 28, naša državna rekorderka Barbara Špiler, atletski klub Brežice. V letošnji sezoni njen najboljši rezultat iz Ptuja 7. marca je kladivo vrgla 66 metrov in 71 cm. Veljavn poizkus za Barbaro, torej bela zastavica.
za začetek njene serije 65 metrov in 41 cm. Nadaljuje Lina Čater, Gladi Vrcelj. Njen najboljši rezultat iz atletskega pokala Slovenije 57 metrov in 27 cm. Lani tukaj na državnem prvenstvu 58-79. Bila zastavica tudi za Lino Čater. Čakamo na izmero njenega prvega meta. Metrov in 16 cm, torej 55-16 za Lino Čater. Še zadnja tekmovka v prvi seriji, Roza Andrejina Rodriguez Pargas, tekmuje za Brežice. Bela zastavica tudi za Rozo. Torej 68-35. To je njen najdaljši met, kar se sezone 2020 tiče. Do današnjega dne njen najdaljši met 67-94. Takole počali smo torej s prvo serijo pri metu kladiva. Roza Pagas Rodriguez 68-35, Barbara Špiler 65-41 in Klaudija Štrak 59-96. To so najboljše tri. Pričenjamo pa z drugo serijo. Alenka Pirnat iz Domžal v drugi seriji 38 metrov in 25 cm. Nadaljuje Sabina Krebel, atletski klub Radovljica. Metrov in 1 cm za Sabino Krebel. Nadaljuje Erika Pirnat, atletsko društvo Domžale. Thank you.
Po neveljavnem poizkusu Erike Pirnat, sedaj bela zastavica a Petra Polič iz atletskega društva Domžale. metrov in 67 centimetrov. Nadaljuje številko 184, Klaudija Štraus, atletsko društvo Maslena. Nekaj malega je zmanjkalo do 60 metrov, natanko 4 cm v prvi seriji. Tokrat pa mislim, da s 60-tico ne bo težav. metrov in 62 centimetrov, torej 60-62 za Klaudijo Štraus. Nadaljuje Esma Pajt, Kladivar Celje. Tudi ona še brez veljavnega poizkusa danes. Tako bo ostalo vse do tretje serije. Nadaljuje Barbara Špiler, atletski klub Brežice. Prestop za Barbara Špiler. Lina Čak bo naslednja, ki se bo preizkusila v drugi seriji. V prvi seriji 55 metrov in 16 cm. Zaenkrat je to četrto mesto. metrov in 17 centimetrov. In še zadnja tekmovalka v drugi seriji, tista, ki po prvi tudi vodi, Rodriguez, Rosa Andrina. Danes zastopa barve atletskega kluba Brežice. Odlično je tudi to za Brežičanko. Rozo Pargas v prvi seriji 68-35, blizu 70 metrov. metrov in 54 centimetrov.
Takole tretjo serijo smo pričeli pred nekaj trenutki pri metu kladiva. Alenka Pirnat je ostala brez veljavnega poizkusa, pravkar je svoj tretji poizkus opravila Sabina Kreber, atletski klub Radovljica. Sabina Kreber, 31 metrov in 79 centimetrov. Nadaljuje Erika Pirnat, Domžale. Erika Pirnat 28 metrov in 89 centimetrov, nadaljuje Petra Pavlič, atletsko društvo Domžale. Izven sektorja Petra Pavlič, tako da je ostala v tej tretji seriji brez rezultata. Nadaljuje Klaudija Štraus, MAS Ljubljana. Tretja uvrščena do tega trenutka, 60-62. In 75 cm za Klaudijo Štraus. Tudi ona je za 13 cm izboljšala svoj rezultat iz druge serije. Nadaljuje Esma Fajt, kladivar Celje. Tudi ona še brez veljavnega poizkusa danes. Neveljavnim poizkusom zabore, tako da danes brez rezultata. Barbara Špiler, Brižice. Neveljavni poizkus tudi za Barbaro, nadaljuje Lina Čater.
Ko je Linater z veljavnim tretjim poizkusom, sicer njena serija danes 55-16, 54-17, čakamo torej na izmero njenega tretjega meta. ...54 metrov in 28 centimetrov. Takole še zadnja tekmovalka v tretji seriji. Andrejina Roza Rodriguez Pargac. ...71 metrov in 54 centimetrov. Daleč leti danes kladivo iz rok Roze Andrine. Še en met preko 70 metrov, 70 metrov in 40 cm za Rozo v tretji seriji. Takole najboljše tore, Rodriguez, 71-54, Barbara Špiler, 65-41 in tretja Nadja Strauss, 60-75. To so torej najboljše tri po treh serijah. Sicer pa bodo neki sedaj pripravili novo štartno listo za 4., 5. in 6. serijo. Dekleta bodo metala v obratne vrstnem redu po doseženih rezultatih po treh serijah. Tiste najboljše torej ob koncu štartne liste. Takole ta trenutek, preden pa dekleta ne pričnejo s 4. serijo, pa bomo mi izkoristili in pogledali, kdo se je včeraj okitil z naslovom državnega prvaka. V teku na 100 metrov pri članih zmagovalec Nik Kočevar, 10.68. V teku na 400 metrov državni prvak postal Luka Janežič, Kladivar Celje, 46.53. V teku na 1500 metrov je zmagovalec Jan Kokal, 3.51.57. V teku na 5000 metrov Jan Brešan, Kladivar Celje, 14 minut, 38 sekund in 13 stotink. V teku na visokih ovirah na razdalji 110 metrov zmagovalec in nov državni prvak Filip Jakob Demšar Ljubljans iz Ljubljanskega Masa, 14.34. Štafetni tek 4x100 metrov je dobila štafeta Novomeške Krke, ki je tekla 40.90. Kar se tehničnih disciplin tiče, pri palici Robert Renner 525 cm, pri skoku v daljino Dino Subašič iz Velenja 735 cm, pri krogli Blaž Zopančič s solidnimi, odličnimi 18 metri in 82 cm in pri metu kladiva Nejc Pleško 67 metrov in 26 cm. Kar se deklet tiče, pa v formuli 1 v teku na 100 metrov zmagovalka Maja Mihalinec, 11.59, z rahlim vetrom v prsa minus 0.7 metra na sekundo. V teku na 400 metrov Anita Horvat, 53.85, v teku na 1500 metrov zmagovalka je nova državna prvakinja Ingrid Železnik, Krka Novo mesto, 4 minute 31 sekund in 34 stotink. V teku na 5000 metrov zmagovalka in državna prvakinja Neja Kršinar, Papež, 17 minut, 6 sekund in 30 stotink. V teku na visokih ovirah na razdalji 100 metrov z rahlim vetrom do prsa, nova državna prvakinja Nika Glojnarič, 13.51. Štafetni tek je dobila štafeta Ljubljanskega Masa, 46.44. Kar se tehničnih disciplin tiče, pa smagovalka v skoku višino, Lija Apostolovski, 186 cm,
hitrost, ko je dobila Neja Filipič 13.88 in najdlje je disk vrgla Veronika Domljan 52 metrov in 53 cm. Tako to je bil kratek rezime včerajšnjega dne. Gledali smo zanimivo atletiko tukaj na stadionu Atletskega društva Kladiva Celje in verjamem, da bo tudi danes tako, morda si obetamo tudi kakšen državni rekord. Bomo videli. Ob 16:50 pričnemo z drugo tehnično disciplino drugega dne prvenstva Slovenije. In sicer fantje se v tem že ogrevajo. Spremljali bomo troskok, prva tekaška preizkušnja, štart prve skupine. Deklet bo tekel na 400 metrov z ovirami, pa ob 16:55. V četrti seriji smo pri metu kladiva. Dekleta, ki so danes po prvih treh serijah kladivo vrgla najdlje, bodo kmalo na vrsti za svoj četrti poizkus. Lina Čater, četrto vrščena do tega trenutka. 55 metrov in 16 cm, atletinja domačeg atletskega kluba. Neveljavn poizkus za Lino Čater. Nadaljuje Klaudija Štraus. 60:75. Rezultat z tretje serije. Njen najdaljši met. Metrov in 84 cm. Še za 9 cm je popravila svoj najboljši rezultat danes. Torej 60:84. Nadaljuje Barbara Špiler, atletski klub Brežice. In 60 metrov in 57 cm za Barbara Špiler. Ni izboljšala svojega rezultata iz prve serije.
Rosa Rodriguez. Naslednja, kot zadnja, kot tista vodeča v metu kladiva v četrti seriji. 71-40, rezultat z druge serije je najdaljši. metrov in 30 cm, torej 68-30 za Rosa Rodriguez. Takole peto serijo bodo pričela dekleta v metu kladiva, mi pa se bomo na kratko preselili k troskoku in poglejmo torej, kdo je prijavljen danes za drugo tehnično disciplino drugega dne prvenstva Slovenije. Disciplina se bo pričela ob 16:50, prijavljeni pa so Ško 46, Aljaš Murovec, atletski klub Gorica, številko 131, Luka Arsič, Mas Ljubljana, številko 48, Tine Šuligoj Gorica, številko 144, Jan Luksa, atletsko društvo Mas Ljubljana, drugovrščeni z letošnjega atletskega pokala Slovenije, 15:58, številko 157, Žiga Vrščaj, Mas Ljubljana, tretje vrščenje iz letošnjega atletskega pokala Slovenije, 15:50 in številko 115, Blaž Pelko, atletsko društvo Kronos, zmagovalec atletskega pokala Slovenije, 15:59. Takole gledali smo zanimivo tekmovanje v skoku 5. julija v Ljubljani na stadionu v Spodnji Šiški, kjer so se najboljši trije zvrstili v 9 cm. Sicer pa lani tukaj državni prvak Žiga Vrščaj 14:51. Takole fantje torej ogrevajo ob 16:30, torej čez približno 14 minut pričetek te zanimive tehnične discipline. Naj povem, državni rekorder v troskoku, dva imamo, Gregor Cankar in pa Boštjan Šimonič, 16:81. Prvi 1.6. leta 2002 v Ljubljani, drugi pa je ta rezultat skočil v dvorani 16. 2. leta 2003. Takole, predstavili smo torej tekmovalce, ki bodo ob 16:50 pričeli s troskokom. 5 minut kasneje pa se bo na stezi pomerila dekleta v teku na 4 metrov z ovirami, prva skupina. Vendar do takrat je še nekaj časa, zato bomo takole se nakratko še enkrat preselili k kladivu in potem pogledali, kaj se dogaja pri troskoku in pa na prvi tekaški preizkušnji. Petra Pavlič je pravkar opravila svoj peti poizkus pri metu kladiva. Po dveh neveljavnih v tretji in četrti seriji ponovno bela zastavica za Petro. No, 41 metrov in 72 cm. Letos najboljši rezultat za Domžalčanko Petro Pavlič. Nadaljuje Lina Čater, kladiva Celje. Še vedno četrta v tej konkurenci danes tukaj v Celju.
in najboljši rezultat z prve serije 55-16. Popustila je v zadnjem obratu Lina Čater in prestopila, tako da X za njo v seriji. Nadaljuje Klaudija Štraus, atletsko društvo MAS Ljubljana. Takole iz meta v met, boljša, uspešnejša, zdaj se je ustavila pri 60 metrih in 84 cm iz četrte serije. Tokrat prestop. Takole še dve najuspešnejši. Še dve danes mečeta kladivo najdlje, najprej Barbara Špiler, aktualna pokalna prvakinja, v tem trenutku v krogu za met kladiva, peta serija. Metrov in 18 cm za Barbaro Špiler, njen najdaljši med danes. Sicer pa nekaj malega decimetrov še manjka za njen najboljši rezultat v sezoni 2020. 66-71 je vrgla Barbara 7. marca na Ptuju. Takole v krogu pa v tem trenutku že Roza Rodriguez. Danes odlična. Najdaljši njen med 71-54. Nekaj malega pod 70 metri, 69 metrov in 38 cm za Rose Rodriguez. Takole pričenjamo zadnjo šesto serijo. Do naslednje tehnične discipline oziroma druge danes po vrsti pa manjka še 8 minut. Hitro in tekoče poteka današnje tekmovanje v metu kladiva, zato bomo počakali na zaključek še zadnje šeste serije. Pogledali bomo torej, kaj se bo zgodilo pri metu kladiva, če bodo morda še kakšne spremembe, potem pa se bomo preselili k troskoku oziroma k teku na nizkih ovirah za članice. Skupina bo štartala ob 6 uri in 55 minut. Thank you.
Čestice, mi smo torej pri Menkladiva, Petra Pavlič, atletsko društvo Domžale. Metrov in 95 cm za Petro Pavlič, še je izboljšala svoj rezultat za 30 cm in danes končala tekmovanje 41-95. Nadaljuje Lina Čater, Kladivar Celje. Trije veljavni poizkusi danes, v prvi, drugi in tretji seriji, pa potem dva neveljavna, čas je za belo zastavico. Še tri tekmovalke imamo v šesti seriji, torej do zaključkašnjega tekmovanja v tej disciplini. Najprej Klaudija Štraus, atletsko društvo MAS Ljubljana. metrov in 59 cm. Barbara Špiler, tudi ona zadnjič odhaja v krog za met kladiva. 66-18 v peti seriji. metrov in 67 cm za Barbaro Šper, ostaja pri 66-18 iz pete serije. In še zadnja tekmovalka in konec bo s prvo disciplino drugega dne prvenstva Slovenije, Roza Rodriguez iz Brežic, torej. v drugi seriji, to je najdaljši met. Takole čakamo torej na rezultat oziroma izmero šestega poizkusa za Rozo Rodriguez.
69 metrov in 97 cm za Rozo Rodriguez. Takole končali smo torej s prvo disciplino drugega dne prvenstva Slovenije. Rosa Rodriguez, zmagovalka 71-54, drugo mesto Barbara Špiler, Brežice 66 metrov in 18 cm, tretja Klaudija Strauss-Mas, Ljubljana 60-84 in četrta Lina Čater 55 metrov in 16 metrov. To so neuradni rezultati. Meta kladiva za dekleta, sicer pa bomo najboljše tri, že čez 15-20 minut lahko pozdravili na zmagovalnem odru. Tako mi pa se sedaj selimo na štart prve tekaške preizkušnje. 400 metrov ovire članice, prva skupina. Poglejmo razpored po progah. Proga 3, Nika Levičnik, Domžale. Proga 4, Kaja Mele, Mas Ljubljana. Proga 5, Lara Jagodnik, Kronos. Proga 6, Mas Ljubljana. In na progi 7 bo tekla Petja Bažič, atletsko društvo Kronos. To so torej dekleta, ki bodo kmalo štartala v prvi skupini teka na 400 metrov z ovirami. Takole še nekaj trenutkov nas loči od prvega štarta danes. Torej, vsi tisti, ki ste se na malce kasneje pridružili tukaj na atletskem stadionu, Kladivarja v Celju. Lepo pozdravljeni in dobrodošli na drugem dnevu prvenstva Slovenije za člane in članice. Torej, atletska tekmovanja se za nekaj časa poslavljajo. Torej, še zadnje tekmovanje, potem pa v drugi polovici meseca avgusta nadaljujemo, seveda, če nam bodo zdravstvene razmere to omogočale, nekaj mitingov nas še čaka, pa ekipna tekmovanja, atletski pokali za najše kategorije. Takole, organizator je torej pripravil ovire. Z njimi se bodo soočila dekleta in kasneje tudi fantje. Kmalo pa torej sledi štart prve skupine deklet v teku na 400 metrov z ovirami. Takole štartale torej pet deklet v prvi skupini, spremljamo torej tek na 400 metrov z ovirami za članice. Levičnik, Mele, Jankinjak in pa Balažič na progah od 3 do 7. Ajde,
Kamele iz Ljubljanskega Vasa, po prvih 200 metri v vodstvu, vendar dekleta so še dokaj skupaj in zaenkrat še ni odločeno nič v teku na nizkih ovirah na razdalji 400 metri v tej prvi skupini. Takole še dve uviri oziroma 80 metrov do cilja za to prvo skupino, tu na šesti progi Brina Mljači iz Ljubljanskega Vasa, pa na drugem mestu v tem trenutku je tudi kolegica Kaja Mele. Med njima pa Lara Jagodnik. 1:05:51, neuradni rezultat za zmagovalko Brino Mljač iz Ljubljanskega Vasa. Takole počakali bomo na uradne rezultate, potem pa predstavili dekleta, ki bodo tekla v drugi skupini. Drugi močnejši, hitrejši. Mljač 1:53 zmagovalka, prve skupine. Lara Jagodnik 1:06:05 na drugem mestu in tretja, druga predstavnica Ljubljanskega Vasa, Mele 1:06:60. Sicer pa rezultati vseh deklet, ki so v tej skupini na semaforju v cilju. Takole, hitimo naprej, poglejmo razpored za drugo skupino. Na tretji je potekla Izabela Eržen, atletsko društvo MAS Ljubljana, pa na progi 4 naša državna rekorderka Agata Zupin iz Velenja, letos 57:75 na atletskem pokalu Slovenije, kjer je tudi zmagala. Pa na progi 5 Gala Trajković iz atletskega društva Slovenska Bistrica. Njen najhitrejši tek je iz Maribora 30. junija, ko je tek 1:01:44. Sicer pa tretja uvrščena na letošnjem atletskem pokalu Slovenije z 1:02:96. In na šesti progi, vse hitrejša, vse močnejša, Aneja Simončič, atletsko društvo MAS Ljubljana. 58:04 je tekla na mednarodnem atletskem mitingu v Ljubljani 16. julija. Sicer pa vicepokalna prvakinja z 58:15 iz Ljubljane 5. julija. To so torej dekleta, ki se bodo borila za kolajne na letošnjem državnem prvenstvu. Takole uspešno je štartala tudi druga skupina članic v teku na 400 metrov z ovirami. Medtem pa na zaletišču v troskoku Blaž Pelko, atletsko društvo Kronos. Takole dekleta te druge skupine pa proti cilju v tem trenutku Agata Zopinci je že pretekla. Dovolj veliko prednost, da bi danes lahko brez težav obranila naslov državne prvakinje. Tudi lani torej zmagovalka tukaj zlato kolajno 58:09 je bilo potrebno teči za prvo mesto. Takole dekleta imajo tista najhitrejša do cilja še približno 130 metrov. Agata Zupin pa je tista, ki v tem trenutku vodi 120 metrov pred cilje. Tudi prva vstopa v ciljno ravnino. Aneja Simončič je tista, ki takole Agati sledi. Koliko moči je še ostalo in koliko Aneji Simončič. Bližuje se Aneja Simončič, zmanjkalo bo metrov. Tako da, nova državna prvakinja, po pričakovanjih Agata Zupin, atletski klub Velenje 57:35 pa je letos najhitreje za Agato, do danes 57:75, torej danes pa neuradno 57:35. Ane Mončič je poskušala tam 60 metrov prijem še nekako ujeti Agato oziroma se ji približati, vendar Agata je
bila premočna danes za to konkurenco. 57-35 Agata Zubin zmagovalka, ne, Simončič 57-85. Ponovno je izboljšala svoj rezultat 58-4 v Ljubljani, danes pa se je spustila pod 58 sekund. Bravo, bravo za Agato seveda in pa iskrene čestitke tudi Aneji Simončič. Tudi Gala Trajković je odlično tekla 1:01:29. Bravo dekleta, odlično smo torej začeli drugi dan prvenstva Slovenije tukaj v Celju. 57-35, 57-85, torej dve odlični atletini imamo na nizkih ovirah na razdalji 400 metrov. Pa 1:01:29 za Gala Trajković, ki včeraj takole tekla nov osebni rekord v teku na 100 metrov, danes pa odlično, odlično tudi v teku na 400 metrov z ovirami, tretje mesto in bronasta kolajna. Takole, Agata tukaj z mano. Agata, iskrene čestitke, povej mi, zadovoljna, letoš najhitrejši tek? Ja, sem kar zadovoljna, gre bolj škoda. To, povej mi, kje nadaljuješ? Še ne vem, bom videla. To je, najprej se spočiješ, pa potem gremo naprej. Aneja Simončič, hej, Aneja Simončič. Aha, Aneja Simončič slavi svoj najboljši rezultat v letošnji sezoni. Aneja, iskrene čestitke tudi tebi, povej mi, zagotovo super zadovoljna z današnjim tekom. Rezultat, moj tip se je uresničil. Sicer sem imela malo težave na zadnji uveri, ampak je uspel. Torej, greš še hitreje? Bomo videli, upam. Počitnice? Ja, zelo bo kratka pauza, pa potem pa dalje. Če si jih kdo zasluži, ne, si jih zagotovo ti iskrene čestitke za 57-85 in sedmo jesedi. Ja, pa. Bravo, Aneja Mučić je bila to. Takole pa še Gala Trajković, iskrene čestitke, tudi ti si zadovoljna, nasmejana, odličen rezultat. Včerajšnjim osebnem rekordom 100 metrov danes odlično. Ja, ovire danes, se leto še niso poklopne, zdaj pa konč so malo boljši tek, pa super. Odlično, iskrene čestitke za bronasto kolajno in uspešno sezono še naprej. Hvala. Takole, to so bile najboljše tri v teku na nizkih ovirah na zadnji 400 metrov, torej Agata Zupina, Aneja Simončič in pa Gala Trajković, ki bomo kasneje še lahko pozdravili tudi na zmagovalnem odru. Hitimo naprej in poglejmo, kaj nam ponuja štartna lista. 400 metrov ovire, člani, eno skupino imamo, ampak je ta močna. Na drugi progi bo tekel Filip Jakob, del iz Luganskega Vasa, včerajšnji državni prvak v teku na 110 metrov z ovirami, danes pa v teku na 400 metrov. Bomo videli, kaj zmore ovire je, ampak štirikrat daljša dalja skoraj. Tretja pro Peter Pršek, tretje mesto tega pokala Slovenije, tukaj državni prvak. Lani je 52-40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 -
Rok Kocijančinsko društvo prijatelji proga. Ja, pravim, da te društvo Mas Ljubljana, tako še za sekund štart, je vso sreče. Takole štartali so torej člani v teku na 400 metrov z ovirami.
Temšar, Hribršek, Štancar, Ljubič, Končina, Kozjančič, Fratropnik na progah od 2 do 8. Takole fantje so se pognali v dir za kolajne na letošnjem državnem prvenstvu. Bomo videli torej, kdo bo najmočnejši, kdo bo najbolj zdržljiv, kdo bo zmogel največ moči, kajti ta disciplina je ena izmed težjih. Državni rekord v tej disciplini, Rok Kopitar, 49-11, 40 let je star rekord, Maribor je bil dosežen 3. junija leta 1980. Takole v ciljni ravnini so fantje v tem trenutku. Peter Hribršek je tisti, ki vodi, pa tako na mestu. Včerajšnji zmagovalec državne prvenstva tekel na zvrstnici z ovirami Filip Jakob Demšar. Kdo bo tretji? Hribršek, Demšar in pa na progi 6 Luka Končina, Max Ljubljana. Tako sem videl jaz. Na ciljni črti najboljše tri, kako pa je to videla Meri, pa tajminga iz Ljubljana, ne, pa bomo videli kmalu. 53-78, torej za novega državnega prvaka. V teku na nizkih ovirah, na razdalji 400 metrov, Peter Hribršek, torej Filip Jakob Demšar, drugo mesto in še drugi predstavnik ljubljanskega masa na mestu številka 3. Hribršek 53-77, zmagovalec in nov državni prvak. Filip Jakob Demšar na drugem mestu 54-62 in tretji vrjo Končina 55-41. To so uradni rezultati najboljših treh, sicer pa rezultati vseh ostalih, ki so tekli po teku na 400 metrov z ovirami na semaforju v cilju. Torej, lani si je okrog vratu Peter Hribršek nadel zlato kolajno, tudi letos tako, sicer pa Peter tretji za atletskega pokala Slovenije za člane v tej disciplini. Takole imamo pa že tudi uradne rezultate ta kladiva za članice. Zmagala je Barbara Špiler z metom dolgim 66 metrov in 18 cm. Druga je bila Klaudija Strauss, 60 metrov 84 in pa tretja Lina Čater. Njen met pa je znašal 55 metrov in 16 cm. Prosim torej prvo trovrščene Barbaro, Klaudijo in pa Lino, da se...
to je po moji uri še 3 minute do štarta naslednje tekaške preizkušnje, in sicer fantje in dekleta, oziroma dekleta in fantje, bodo tekla polfinalne dirke na 200 metrov, najprej v članice, v dveh skupinah so razvrščena dekleta v teku na 200 metrov v obeh polfinalnih skupinah napredovanja. 3 najhitrejša iz vsake skupine po mestu in pa še 3 po rezultatu iz obeh polfinalnih skupin. Enako velja tudi potem za fante, oziroma člane, ki bodo startali z prva skupina ob 17.25, druga skupina ob 17.24. Od 17:25 se pričenja zagotovo ena od bolj zanimljivih tekmih disciplin, in sicer med stiska za člane in kot deveti prijavljen na štartni listi Kristja Čeha, Atletski klub Ptuj, letos nov državni rekord in pa nov evropski mlajši članski rekord v Mariboru 23. junija 68 metrov in 45 cm. 10 minut kasneje pa pričenjajo skokom o palici dekleta z našo Tino Šutej, sedmo po štartni listi, stilisko 75 cm je skočila v Ljubljani na atletskem pokalu v Sloveniji in postavila nov državni rekord. Tokratni komplet medalj bomo podelili najboljšim članicam v metu kladiva. Tretje mesto. Lina Šater Kladivar Celje, 55 metrov in 16 cm. Druga je Claudija Strauss, Ljubljana, 60 metrov in 84 cm. Nova državna prvakinja za leto 2020 pa je postala Barbara Špiler, Atletski klub Brežice. In z metom dolgim 66 metrov 18 cm postala torej nova državna prvakinja. Iskrene čestitke. Takole, in že smo zaslišali pisk pomočnika štarterja, pomeni, da je vse nared za štart prve polfinalne skupine deklet v teku na 2 minuta. Preletimo štartno listo. Na drugi progi bo štartala in tekla Elena Gaja, stanovnik iz Ptuja. Na progi 3 Vita Volk, Slovenj Gradec. Proga 4 Lana Skokla, Celje. Proga 5 Alja Trupe, Velenje. Proga 6 Maja Mihalinec, Mas, Ljubljana. Proga 7 Maša Dvoršak, Atletsko društvo Slovenska Bistrica. Proga 8 Ana Gimpel, Krka. No, listo. Pa so dekleta torej za prvo polfinalnost. Tako smo dejali, 3 najhitrejša se neposredno vrstijo v finale teka na 200 metrov. In še 2 po rezultatu iz 2 kvalifikacijskih skupin. Štartala je eksplozivno, vse Maja Mihalinec, koliko smo videli tekmovalka na progi 6, številko 174, včerajšnja državna prvakinja v teku na 100 metrov, danes pa mislim, da se bo kronala, če ne bo držal še zlato kolajno v teku na 200 metrov. Vendar treba je povedati oba teka, seveda takole, s polom oči bi lahko dejali Maja Mihalinec, pa na progi 4 in na progi 3, še 2, ki bosta zanesljivo danes v finalu. Torej zraven Maja Mihalinec, Alja Trupe in pa Lana Skok, sicer pa 25-32 zrahli metrov okrbet, plus 1,2 metra na sekundo. Čakamo torej na uradne rezultate. Maja Mihalinec 25-32, zanesljiva finalistka. V finale tudi na drugem mestu Skok 25-93,
in tretja, tudi ona zanesljivo pomestila v finale, Vok 26-25. Trupe bo morala počakati na rezultate druge skupine, medtem pa, ko se pripravlja druga skupina, opravimo mi naslednjo svečano podelitev. Pred nami je torej naslednja svečana podelitev, tokrat podeljujemo kompletne medalje najboljšim članicam v teku na 400 metrov z ovirami. Tretje mesto, Gala Trajković, Atletski klub Slovenska Bistrica, 1:01.29. Drugo mesto, Aneja Simončič, Atletski klub Mas Ljubljana, 54:85. Nova državna prvakinja pa je postala Agata Zupin, Atletski klub Velenje, 40:35. Takole, iskrene čestitke odličnim rezultatom in pa dekletom seveda v teku na 400 metrov z ovirami. Mi pa se selimo k drugi polfinalni skupini v teku na 200 metrov, prav tako članice na štartu. Razpred po progah, druga proga Ana Marija Žilnik, Kladi Vrcelje, proga 3, Maja Pogorevc, Slovengradec, proga 4, Nuša Pintar, Kladi Vrcelje, proga 5, Nerusnič, Olimpija, proga 6, Anita Horvat, Velenje, proga 7, Anja Gregorec, Mas Ljubljane, proga 8, Karin Suhovršnik, Kladi Vrcelje. To so torej dekleta, ki s tem trenutku stojijo za štartnimi bloki in čakajo na povelje štarterja. Takole pravkar je štartala druga polfinalna za deklet v teku na 200 metrov. Takole po letošnjih rezultatih bi morale v finale na progi 3 Maja Pogorevc, pa na progi 6 Anita Horvat. Zagotovo potem pa je prostora po mestu v finalu še za eno dekle iz te skupine. Anita Horvat takole prepričljivo najhitrejša, najboljša, pa Pogorevc na druge mesto in pa številko 195, tretje vezilo Neira Bosnič iz Olimpije. To so tri, ki so se uvrstile neposredno v finale teka na 200 metrov. Finale teka na 200 metrov danes ob 18:10. Horvat 24:22, zmagovalka druge polfinalne skupine, Pogorevc druga 25:09 in tretja Neira Bosnič. Počakali bomo še na njen rezultat. Žiga Vrščaj pa pri proskoku 25:61 Bosnič. Zanesljiva finalista. Pa potem Pintar 25:88. Da počakali bomo na uradno štartno listo. Šest deklet zanesljivo v finalu. Maja Linec, Lana Skok, Vita Volk, pa Anita Horvat, Maja Pogorevc in pa Neira Bosnič. Potem pa še dve po rezultatu iz obeh polfinalnih skupin. Ob 17:25 nadaljujemo še s dvema polfinalnima skupinama v teku na 200 metrov za člane. Poglejmo razpored po progah za prvo skupino. Na prvi progi bo tekel Erik Kunstek, Krka Novo mesto, druga proga. Zagler, Kladi Vrcelje, proga 3, Jure Grkvar, Kamnik, 4, Jan Skala, Triglav Kralj, proga 5, Matej Šuštršič, Krka Novo mesto, proga 6, Janez Jakob, Vodeb, Mas Ljubljana, pa na progi 7, Alen Polman iz Mariborskih Poljan in proga 8, Žan Žorš, Atletno društvo Piran.
To so torej fante, ki bodo malo štartali v prvi polfinalni skupini. Tudi za njih velja trije po mestu v finale in še dva po rezultatu iz obeh polfinalnih skupin. Takole štartala je v tem trenutku že prva polfinalna skupina članov v teku na 200 metrov. Kdo se bo torej uvrstil v finale teka na 200 metrov, ki bo danes na sporedu ob 18.20 minut. Takole tri že imamo, ki so se takole podvojili od ostalih. Troge 5, 3 in 4 po pričakovanjih Jure Grkman, Jan Skala in pa Mateo Šuštršič. 22.07 z vetrom plus 2.1 metra na sekundo. Takole rezervirano so tekli fantje v tej prvi skupini. Počakali bomo na uradne rezultate. Takole uradni rezultati: Grkman 22.19, zanesljiv finalist, pa Skalar 22.35. Vodec pa bo počakal na rezultate z druge skupine. Zmagovalec te prve skupine, Novomeščan Mateoš Šuštašič. Tako me, poglejmo torej razpored po progah za drugo skupino. Tekli bodo na prvi progi Urh Štupar, Krka, Novo mesto. Druga proga Albert Šoba, Mas, Ljubljana. Na progi 3 Domen Oroš, Kladivar, Celje. Tretji uvrščen iz letošnjega klipskega pokala Slovenije 21.78. Pa na progi 4 Jernej Jeras, Mas, Ljubljana. Na progi 5 Rok Ferran, Triglokran. Proga 6 je rezervana za Nika Počevarja iz Ljubljanskega masa. Včeraj je že sam izdal, da ima nekaj težav z mečno mišico. Ob finalnem štartu, potekel na 100 metrov, je začutil manjšo bolečino. Kljub temu odtekel in zmago ter postal nov državni prvak, potekel na 100 metrov. Vendar bilo je na tesno le 500 sekunde. In pa na progi 7, Jaka HC Kronos. Proga 8, da Krauthater Krka, Novo mesto. To so torej fantje, ki jih lahko že čez nekaj trenutkov pričakujemo v cilju.
bolj štartala je torej druga polfinalna skupina članov teku na 200 metrov. Žal na drugi šest ne vidimo Nika Kočevarja. Uresničile so se tiste črne napovedi, da danes najverjetneje zaradi lažje poškodbe Mečnice ne bo tekmoval. Tako da je to kot tik pred ciljem, trije se neposredno vrstijo v finale. In to kroga 5, 3 in 4. Mislim, da Rok Ferlan, Dome Uroš, Jernej Jeras, mislim, da so tisti najhitrejši. 21, 92 pa rezultat zmagovalca. Veter, lahko veter v prve, plus 1,2 metra na sekundo. Ole, čakamo na uradne rezultate, sicer pa ne. 8 najboljših se bo pomerilo v finale na 200 metrov. Štart finalnega teka pa ob 18 uri 25 minut. Ferlan, torej 21, 92, zmagovane z druge polfinalne skupine. Ni se šlo na polno. Uroš 22, nič 2, vse hitrejši fanti z Celja. Jeras 22, 56, tudi njega bomo zanesljivo videli v današnjem finalu. In pa še za dva je prostora po rezultatu iz obeh polfinalnih skupin. Vse pa je na red za naslednjo svečano podelitev medalj. Medalje podeljujemo najboljšim tekmovalcem v disciplini 400 metrov z ovirami. Poglejmo, kako so se razvrstili, in sicer tretje mesto, Luka Končina, Mas Ljubljana, 55 sekund in 41 stotink. Drugo mesto, srebrna medalja, Filip Jakob Demšar, prav tako atletsko društvo Mas Ljubljana, čas pa 54,62. Nov državni prvak za leto 2020 pa je postal Peter Hribaršek, atletski klub Slovenska Bistrica, 53 sekund in 74 stotink. Takole v krogu za met diska Kristjan Čeh. Letos 68 metrov in 75 cm v Mariboru na mednarodnem atletskem mitingu 23. junija je postavljen nov državni rekord in nov evropski najše članski rekord. Kristjan Čeh, videli smo ga na delo v tem trenutku. V zadnji seriji smo pri troskoku. In Šuligoj, 14 metrov in 77 cm, sicer pa danes najdlje v drugi seriji 15 metrov in 18 cm. Ogorčen boj bodo bili fantje v zadnji šesti seriji za žlahtnost kolaj na letošnjem državnem prvenstvu. Na zaletišču zmagovalec atletskega pokala Slovenije 15.59 je skočil v Ljubljani na atletskem stadionu v Spodnji Šiški 4. julija. Blaž Pelko, gremo fantje! Takone, nekako moja ocena lajična, ni energije v drugem in tretjem skoku, oziroma pri to skoku, pa me popravite, trenerice, ni res. Takole tudi Blaž ni bil zadovoljen s svojim troskokom, zato je takole naredil preskok in ostal pri 15 metrih in 23 cm v drugi seriji. Merili.
15 metrov in 30 cm za Blaža. Neko najdaljši poizkus v šesti seriji. Nadaljuje Jan Kljubca, Mas Vrljana. Njegov najdaljši skok oziroma troskok danes iz tretje serije 15.49. Bela zastavica, veljam poizkus. In 56 cm. Takole, torej, imamo novega državnega prvaka, to se da že lahko rečemo. 30 cm so zmanjkali Jango Luksi do 15.59, koliko bi bilo potrebno skočiti za zmago. Žiga Vrščaj pa torej v zadnjem šestem poizkusu, v tretji seriji 15.59. Vrščaj potrebuje vašo pomoč. Tako veliko je pozitivno od drugih deski so tekmovalce. Daneč. 15 metrov in 32 cm. Takole neuraden vrstni red imamo pri troskoku. Nov državni prvak Žiga Vrščaj 15.59, drugo mesto Jan Luksa 15.56 in tretji Blaž Pelko 15.30. To so neuradni rezultati najboljših treh pri troskoku. Takole predstavili bomo tekmovalce v metu diska. Pred nekaj trenutki smo pričeli s to disciplino. Številko 67, Viljam Robin Vrbek iz Celjskega kladivarja, 47 številko nosi Matej Stanič Gorica, pa številko 260 in dolar Velenje, 133 Daj Černikov Mars Ljubljana, številko 113 Andrej Kolar, Atletsko društvo Kronos, številko 92, Tadej Hribar, Krka, Novo mesto, številko 264, Luka Lah iz Velenja, številko 31, pravkar odhaja v krog za met diska, Jože Pirna Domžale in pa številko 218, Kristjan Čeh, Atletski klub Ptuj. Takole pravkar so štartala dekleta, članice v teku na 800 metrov. Eno in edino skupino imamo dekleta v tem prvem delu teka na 800 metrov, prvi 100 metrov po svoji progi, na to pa zastopci na notranjo stezo v tem trenutku do cilja in še en krok. Teče pa številko 60, Leaver Kladivelje, številko 70, Goše Kladivelje, številko 35, Zana Sekaočnik, Slovenka, številko 165, Jobini, Ljubljana, številko 201.
Velenje, Srb Jernej, Bunkar Velenje, Štilko 100, 9, Ingrid Železni, Krkalovi, Štilko 77, Barbara Kmatelje, Štilko 50, Krašu Stršič, Padlogors, Nave, Sogo, Heldeka, ki so v tem obrat prvi kriz, 50 metrov in bodo malo zapešačila v zadnjih 400 metrov. Prepričljivo Jerneja Bunkar, na drugem mestu še Sofija Jombili iz Ljubljanskega Masa. Takole, mislim, da Jerneja Smonka danes ne bi smela imeti večjih težav s konkurenco, ki se je prijavila po teku na 800 metrov na letošnjem državnem prvenstvu. Jerneja si je tako že pritekla približno 8 do 10 metrov prednosti in ima do cilja v tem trenutku še približno 355 metrov. Na drugem mestu Sofija Djobili iz Ljubljanskega Masa, tudi ona nekako poskuša priteči nekaj metrov prednosti pred zaključkom, pred zadnjimi 200 metri. Jerneja Smonkar pa takole sama z uro štopelico proti cilju, 650 metrov do cilja. Takole, če imamo za to in se vložil, da pa morda tam še lahko pričakujemo boj za bronasto kolajno na letošnje državne prvenstvo v teku na vaš stadionska proga. Jaz Smonkar takole brez težav danes hiti zmagi na proti, hiti zlati kolajni. Na drugem mestu Sofija Jobili iz Ljubljanskega Masa. Katero dekle pa bo tretje? Številko 109 najbližje bronasti kolajni Ingrid Železnik iz Novomeške Krke. 2.09.21 za Jernejo Smonkar, novo državno prvakinjo v teku na 800 metrov. cm visoko pa je v tem trenutku lestvica pri skoku ob palici. Predstavljamo torej dekleta, ki so pričela s to disciplino v 17:30. Številko 22 Ula Bokorič Brežice, številko 178 Erika Pust, Mas Ljubljana, številko 186 Jerneja Vricel Mas Ljubljana, številko 196 nosi Ana Peček Olimpija, številko 177 Ajda Posolnik iz Ljubljanskega Masa, vice pokalna prvakinja s 360 cm 5. julija v Ljubljani je skočila ta rezultat in osvojila srebrno kolajno na atletskem pokalu Slovenije. Pa številko 26 Nastja Modic Brežice, številko 84 prva favoritina skoka v palici, nova državna rekorderka od 5. julija naprej, 475 cm je skočila na atletskem pokalu Slovenije Tina Šutej. In številko 29, Lara Zupan, tretjo vršena z atletska pokala Slovenije, 330 cm, članica atletskega kluba Brežice. To so dekleta, ki v tem trenutku že skačejo po palici. Takole ob 17:40 ni ostalo več veliko časa, ko bo štartala prva skupina članov teku na 800 metrov. Dve skupini imamo, tisti drugi, močnejši skupini, potem atleti, ki so osvajali kolajne na letošnjem atletskem pokalu Slovenije. Najprej pa seveda mlajši generaciji bi lahko dejali. SDR na progi 3 bo štartal Žiga Jan. Pa na progi 4, Lucijan Zalokar, proga 5, Filip Krišnik, proga 6, Janš Plajnik, proga 7, Alen Lampert in proga 8, Samo Pucihar. Thank you.
čist napačno. Čist napačno. Sam ne postavitev. Alenka? Pa samo svoje ven vzam. Samo svoje. Tisto pa pust. Kristjan Čeh pri Metodijska. Metrov in 95 cm za Kristjana Čeha pri Metodijska. Mojca. Bom dala nov zapisnik. Takole štartala je v tem drobku pa skupina članov, teko na 800 metrov. Takole na tekmovališče pa v tem drobku odhajajo tudi tekmovalci v pokoku v višino. V tem drobku od tehničnih disciplin lahko spremljamo met diska in pa skoko v palici. Za tri tehnične discipline pa se fantje oziroma dekleta ogrevajo oziroma se bodo pričeli ogrevati tukaj neposredno pred glavno tribuno. Bomo spremljali skok v daljino za članice, pasuvanje krogle, članice in pa skok v višino, člani, torej pet tehničnih disciplin kmalu tukaj na atletskem stadionu Kladivarja na drugem dnevu prvenstva Slovenije za člane in članice. Jan Šplajnik in pa samo Pucihar, atleta iz Kranjskega Triglava, nekako narekuje ta tempo v tej prvi skupini v teku na 800 metrov, tako da še 250 metrov do cilja. V zadnjem krogu so torej fantje te prve skupine. Takole v ciljno ravnino prihajajo fantje prve skupine. Bomo videli torej, kdo bo najmočnejši. Imel največ moči ob zaključku teka na 800 metrov te prve skupine. Številko 230 Žiga Jan. Dalej, drugi v cilju Žiga Jan, kajti hitrejši Alen Lamper iz Celjskega Kladivarja. 51-44, rezultat zmagovalca te prve skupine.
Nekako ogrevanje je bilo to pred tisto drugo menšo skupino, ki bo štartala že čez nekaj trenutkov. V drugi skupini pa bodo tekli na prvi progi Lucijan Zalogar, Kladiva Celje, druga proga Sebastian Baš, Kladiva Celje, proga 3 Rok Markel, Triglav Kranj, proga 4 Vit Kramer, Kladiva Celje, proga 5 Lorenz Valič, Maslukana, proga 6 Jan Vukovič, Kladiva Celje, proga 7, Domen Maš, Triglav Kranj, proga 8, Jaka Pogorelc, Slovengradec. Polna je torej druga skupina članov teku na 800 metrov, štart pa malo kmalu. Na atletskem pokalu Slovenije zmagovalec Rok Markel, tekmovalec na tretji progi 1.47, na drugem mestu Jan Vukovič, tam je startal na šesti progi 1.56.36 in tretji Lorenz Valič, atlet ljubljanskega masa, ki bo startal na peti progi 1.52.66. To so bili rezultati izpred treh tednov iz Ljubljane, ko smo nastopali na atletskem pokalu Slovenije. Tako je štartala je še druga vina članov teku na 800 metrov. Ali čez slabi dve minuti bomo videli torej, kdo bo nov državni prvak, kdo najhitrejši v teku na 800 metrov danes tukaj v Celju. Prvih 100 metrov je že za fanti, sedaj se bodo leti izvrstili na notranjo stezo do cilja in še en krok. Kranjčani so prevzeli pobudo in sicer Rok Markel in pa Domen Maš, statista, ki jih vodita v tem trenutku. Dirko v teku na 800 metrov, narekuje ta močan tempo. Tretji Jan Vukovič v tem trenutku, pa Lorenz Valič na mesto številka 4. To so štirje najhitrejši, 320 metrov, pa v tem trenutku že za fanti, ki tečejo na 800 metrov. Številko 249, Domen Marš vodi, na drugem mestu Rok Markel, Kilni zvonec je oglasil zadnjih 400 metrov. Ali so medalje podeljene? Bomo videli, torej Domen Maš, Rok Markel, potem Jan Vukovič, to so najboljši trije, tako da ti najboljši trije malo cilja, še 250 metrov. Domen Maš tako odstopa, pomagal je Roku Marklju in pa Janu Vukoviču. Jan Vukovič tako na drugem mestu, ali lahko preseneti Roka Markla, ki v tem trenutku še vedno vodi do cilja pa 100 metrov. Ogorčen boj bo sta bila oba omenjena tekmovalca za zmago in prevlado v teku na 800 metrov. Kdo bo močnejši, kdo bo srdljivejši, kdo bo hitrejši na koncu? Ali bo to Jan Vukovič ali Rok Markel? Rok Markel, Jan Vukovič, Jan Vukovič, Rok Markel! Tak se ne vrsti red, 1.49.46, Lucijan Zalopasijev. Takole v zadnjih metrih pritekel tretje mesto. Bravo, Luci, bravo. 1.49.56 pa za zmagovalca Jana Koviča. Lepo so se razporedili fantje zmagovalec na atletskem pokalu. Rok Markel danes drugi, Jan Vukovič na atletskem pokalu danes zmagovalec. 1.49.60 torej za zmagovalca Jana Vukoviča, člana atletskega kluba Kladje. 1.49.55, uradni rezultat zmagovalca, nov državni prvak Jan Vukovič. Druga stopnička je danes rezervirana za Roka Markla, 1.49.76. In tretji v cilju Zalokar, 1.52.93.
Ko so torej najboljši trije, ki bomo takole čez približno 15 minut videli in lahko pozdravili tudi na zmagovalnem odru. Sicer pa rezultate so poznali, kot to, ki so tekli v tej drugi skupini, lahko spremljate na semaforju v cilju. Že ob 18 uri nadaljujemo s tekaškim programom in se ter štartali bodo člani v teku na 3000 metrov za prekami. Za naslednjo srečano razglasitev pa naprošam, da se je pridružil najboljši tekmovalci v troskoku. To so Žiga Vrščaj, Jan Luksa in pa Blaž Pelko. Torej prosim Žiga, Jan in pa Blaž, da pridete do sodniškega stolpa, ter pa najboljše 800 metrašice, Jernej Osmonkar, Ingrid Železnik in pa Zalo Sekaučnik, torej Jerneja, Ingrid in pa Zara, prav tako vabim vas, da se mi pridružite tukaj pri sodniškem stolpu. Hvala. Po 18 uri bodo svojo disciplino pričele članice v suvanju krople, 4 na štartni listi, številko 187 Jaša Zajc, Mas Ljubljana, številko 35 Petra Pavlič, atletsko društvo Domžane, številko 212 Jaša Križan Poljane Maribor in številko 225 Veronika Domjan atletski društvo. To je včerajšnja državna prvakinja v metu diska. Po 18 uri in 10 minut bodo pričele članice skokom v daljino. Na štartni listi so številko 10 Barbara Štuhec, atletski klub Radovljica, številko 236, Ivana Simonovič, Slovengradec, številko 42, Urša Matotek, Dolenske Toplice, številko 256 nosi Ana Nina Likar iz Kranjskega Triglava, iz Ljubljanskega Masa, številko 164 Neja Filipič, številko 223 iz Ptuja Maja Bedrač, 79 številko ima na sebi Eva Petelnak iz Celjskega Gladivarja in še ena tekmovalka iz domačega atletskega kluba, številko 74 Ana Grajžel. Pa poglejmo, kako se je odvijal skok v daljino na atletskem pokalu Slovenije v Ljubljani 5. julija, zmagovalka Neja Filipič 649 cm, druga je bila Eva Petelnak 607 cm, tretja Ana Grajžel 566 cm. Tudi lani tukaj zmagovalka na državnem prvenstvu 623 cm Neja Filipič, včerajšnja zmagovalka v skoku 13 metrov in 80 cm je skočila na sicer pa letos že 656 cm na drugem oziroma tretjem atletskem mitingu po korona epidemiji in sicer v Slovenski Bistrici, torej 13. junija 656 cm. Torej z mitingi smo letos pričeli 31. maja v Radovljici. Vsak vikend smo se družili v oziroma po prelepi naši Sloveniji in danes zadnje tekmovanje, zadnja tekma po sledi, potem pa sledi premor tja do, mislim da, 17. avgusta, ko se bomo ponovno družili na mitingih, prvenstvenih, tekmovalnih in atletskih pokalih. Thank you.
smo v zadnji šesti seriji pri petu diska v vodstvu Kristjan Čeh, atletski klub Ptuj, najdaljši med z prve serije, 62 metrov in 34 cm. Na drugem mestu Tadej Hribar, 54 metrov in 98 cm. Robin Vrbek iz Celjskega Kladivarja pa na tretje mesto, 46 metrov in 22 cm. Takole naslednja svečana podaritev na boljšim tem tekmovalcu v troskoku. Tretje mesto, Blaž Pelko, atletsko društvo Kronos, 15 metrov in 30 cm. Drugo mesto, srebrna medalja, Jan Luksa, Mast Ljubljana, 15 metrov in 56 cm. Novo državni prvak za leto 2020 pa je postal Žiga Vršaj, atletski klub Mast Ljubljana, 15 metrov in 39 cm. Takole preselili se bomo na kratko na tekaško stezo, kjer fantje počasi zaključujejo steko na 3000 metrov z zaprekami v vodstvu Mateus Cimermančič, atletsko društvo Mast Ljubljana. Še krok in tri četrt do konca, do cilja na drugem mestu Klemen Vilkar, tretji Matjaž Pregrad, na četrtem mestu teče Aljaž Renko. To takšen je torej vrstni red v tem trenutku. Do cilja ni več veliko, takole povedano, v metrih do cilja še 600 metrov. Za trenutno vodečega seveda Mateuša Cimermančiča. Kristjan Čeh pa v tem trenutku odhaja v krog še zadnjič, šestič danes. 62 metrov in 34 cm je njegov izid dneva. Takole v zadnjem krogu smo v tiku na 3000 metrov za prekami, pa brez sprememb v vodstvu še vedno Mateuš Cimermančič iz Ljubljanskega Masa prepričljivo vodi. Imamo pa še zadnji šesti izid za Kristjana Čeha in sicer v zadnji seriji 62 metrov in 37 cm. Prav s tem zadnjim šestim metrom je popravil svoj rezultat dneva. Zmagovalec in državni prvak, torej Kristjan Čeh, 62 metrov in 37 cm na drugo mesto, Tadej Hribar, Krka novo mesto, 54 metrov in 98 cm in tretji Andrej Kostarakov iz atletskega društva Kronos, 46 metrov in 87 cm. Takole 100 metrov pred ciljem pa Mateuš Cimermančič, ki takole mislim, da hiti po zlato kolajno. Na drugem mestu Klemen Vihar iz atletskega kluba Olimpija. Mateuš Cimermančič pa še nekaj metrov do cilja in malo novega državnega prvaka v tiku na 3000 metrov za prekami. Mateuš Cimermančič, Klemen Vihar do cilja še približno 60 metrov. Tretji pa prav tako tudi že do ciljni ravnini Matijaš Pregrad iz Novomeške Krke. To so torej najboljši trije v tiku na 3000 metrov za prekami. Takole, medtem ko se 3000 metrov zapreke počasi zaključuje, pa v Soviškem stolpu naprošam najboljše tri tekmovalce v teku na 800 metrov. To so Jan Vukovič, Rok Markel in pa Lucjan Zalokar. Torej Jan, Rok in pa Lucjan, prosim, pridite, ter pa najboljše tri članice pri suvanju krone. To pa so Veronika Domjan, Tjaša Krišan in pa Tjaša Zajc. Takole letvica pri skoku v palici na 330 cm, mislim da. Takole 330 cm, spremljamo prve poprave oziroma druge poizkuse na omenjeni višini.
kardiološki spon pričeli z naslednjo tehnično disciplino kopomrljino za tekleta Ivana Simonovič iz Slovengradca je opravila svoj prvi poizkus v trenutki in skočila na 480 cm. Ula Boporč iz Brežice je preskočila ledico na 330 cm in nadaljuje s tekmovanjem. Urša Matovtek iz Dolenjskih Topic, zelo natančna na odrivni deski. Bravo. Nina Likar iz Kranjskega Triglava v svojem prvem poizkusu. Maja Bedrač pri skoku v daljino. Tudi ona uspešna, torej bela zastavica. Kmalo torej sledi finale v teku na 200 metrov za dekleta, 5 minut kasneje, 18.25, finale v teku na 200 metrov tudi za člane. Takole še 4 minute nas loči do prvega finalnega teka na 200 metrov. Najprej bodo štartale članice. V finale so se uvrstile in podotekle na prvi progi Duša Pintra Celje. Druga proga Alja Trupe Velenje. Proga 3 Lana Skok Kadivar Celje. Proga Anita Horvat Velenje. Proga 5 Maja Mihalinec Mars Ljubljana. Proga 6 Maja Pogorelc Slovengradec. Proga 7 Neda Bosnič, Olimpija in proga 8, Vita Volk, Slovengradec. To so dekleta, ki so se skozi sito,
kvalifikacijski tekov oziroma polfinalnih tekov uvrstila v finale na letošnjem državnem prvenstvu v teku na 200 metrov. Prepričljiva zmagovalka atletskega pokala Slovenije 5. julija v Ljubljani, Maja Mihalinec 23:88 je rekla lani, tudi že državna prvakinja tukaj v Celju 23:16. Pa druga na atletskem pokalu Slovenije, Maja Pogorelc, ki bo danes štartala oziroma tekla na 6. progi, 24:47 je tekla v Ljubljani na atletskem pokalu Slovenije in postala vicepokalna prvakinja. Tretje uvrščene z pokala pa žal danes ni tukaj v teku na 200 metrov. Zala Istenič 25:04 je tekla zala v Ljubljani 5. julija. Takole resnično nas zanima dobri pogoji, da so v tem trenutku v atletskem stadionu Kladivarja. Dekleta zagotovo dobro ogreta čakajo na povelje štarterja. Državni rekord v teku na 200 metrov 22:72. Legendarne Merlin Oti 23.8.2004 je v Atenah tekla teh 22:72 za Slovenijo. To je skoraj 16 let star rekord. Posebni rekord Maje Mihalinec 22:76. Tole le 4 stotinke slabše od državnega rekorda s svojim osebnim rekordom Maja Mihalinec. Takole tri tehnične discipline v tem trenutku potekajo. Skok v višino za člane lestvica na 180 cm. Smo v drugi seriji pri skoku v daljino, kjer skačejo članice tukaj neposredno pred glavno tribuno. In pa na 340 cm visoko je lestvica v tem trenutku pri skoku v palici. Smo pa tik pred finalom teka na 200 metrov za dekleta. Tako ne spremljamo. Potem sem reči final, teko na 200 metrov, pa sem bil prehiter. Poglasila se je pištola, v drugo, kar pomeni neveljavni štart. Ali so bile tehnične težave, ali pa je katera od deklet prehitro štartala in po pravilih, vse veste, ni več druge možnosti za prehitro oziroma prehitro. Uroš Veselič 185 cm pri skoku višino brez težav. Maja Bedrač pri skoku v daljino 596 cm je skočila v prvi seriji. Ja, morda celo preko šestice Maja Bedrač.
30 cm. Ula Bohoč, Brižice. Takole spremljamo torej veliki finale v teku na 200 metrov. Horvat proga 4, Mihalinec proga 5 in Pop proga 6, mislim, da so to vroče proge. Dekleta prihajajo v ciljno ravnino. Maja Mihalinec je že pretekla kar nekaj prednosti. In mislim, da se zbliža na slovo državne prvakine bo čez na teku na 100 metrov, kjer je zmagala. Maja tudi teku na 200 metrov. Nita Horvat na druge mesto in na tretje mesto na progi 6. Maja Pogorevc. Takšen je torej vrstni red, neuradni vrstni red deklet v cilju, torej Maja Mihalinec, 23.11, lep veter v hrbet, lepi pogoji, dobri pogoji danes, 1,0 metra na sekundo, 23.41 za Majo Mihalinec. Čakamo na uradne rezultate najboljših treh. Izvrstno je otekla Maja Mihalinec danes, včeraj je zmagovalka teka na 100 metrov, Ni to res, zagotovo ne. Le veter drži v desnem kotu, plus 1,0 metra na sekundo. To pa ja, Maja Mihalinec, 23.41. Zbagovalka je nova državna prvakinja, Anita Horvat, 23.66. Oziroma bo zadovoljna z drugim mestom in s tem rezultatom. Pogorel tretja, 24.62. Takole, Maja Mihalinec, iskrene čestitke za tretjo zlato kolajno v Celju. Tako je včeraj potekal na 100 metrov, štafetni tek 4x100 metrov in danes 200 metrov. Povej mi, to pa je že kar zelo solidn rezultat, kaj ne? Ja, malo se mi tudi poznal teh 5 tekov, ki ste jih našteli, ampak sem zadovoljna, želela sem si potač najhitre letos in to mi je uspelo. Odlično, Maja, 23.41, letos najhitreje, povej mi, s 200 metrov nadaljujemo, kje? Nimam še čist točnega plana, mogoče na Mađarskem. Upam. Super, iskrene čestitke. Maja Mihalinec, nova državna prvakinja v teku na 200 metrov. Anita, vprašanje tudi zate, 23.66, zadovoljna? Ja, zelo zadovoljna. Včeraj je zmagala v teku na 400 metrov, danes se vrna kolajna v teku na 200 metrov. Bravo za Anito Horvat. Podelitev najboljšim članicam v metu kroglje. Poglejmo, kako so se razvrstile in kako bodo pobrale kompletne medalje. Tretje mesto. Tjaša Zajc, atletski klub Mars Ljubljana, 12 metrov in 48 cm. Drugo mesto, srebrna medalja, Tjaša Križan, atletski klub
Poljane Maribor, čas pa 13 metrov in 44 cm. Nova državna prvakinja pa je postala Veronika Domjan, atletski klub Ptuj, z metom dolgim 14 metrov in 69 cm. Nov osebni rekord za Veroniko v četrti seriji. Iskrene čestitke, torej najboljšim tem članicam pri skovanju okrogle. Tako da mi pa se na hitro preselimo na štart teka 200 metrov. Finale bomo spremljali za člane in sicer v finale so se vrstili in potekli. Na prvi progi Janez Jakob, Vodetma, Slobljana, druga proga Gal, Kravfaker, Krka, Novo mesto. Na progi 3, Rok, Perlan, Triglav Kranj, proga 4, Mateuš Šuštršič, Krka, Novo mesto. Včeraj tretje uvrščenje v teku na 100 metrov, 10.85 je tekel. Pa na progi 5, Jure Grkman iz atletskega kluba Kamnik, pogrešali smo ga v zadnjih tednih, zdravil je svojo poškodbo, danes pa na štartu finalnega tega na 200 metrov, proga 5 je njegova proga. Na progi 6, Domen Oroš, Kladi Vrcelje, proga 7, Jernej Jeras, zanesljivo se je vrstil v finale in potekel torej na 7. progi član Ljubljana Pasa in 8. proga Jan Skalar, Triglav Kranj. To so fante, ki so se skozi sito kvalifikacij, oziroma polfinalni tek uvrstili v finale. Štart finalnega teka čez nekaj trenutkov. Tako da pred štartom pa naprošamo Mateuš Timermančič, Kremen, Vilhar in pa Matjaž Pregrad, prosim, prijete kolumčkemu stolpu. Hvala. Tako da vse je pripravljeno, vse je nared za štart finalnega teka na 200 metrov za člane. Takole štartali so torej člani v tiku na 200 metrov male. Vodet, Kravfaker, Perlan, Šuštršič, Grkman, Oroš, Jeras in Paskala na proga pot 1 do 8. Partija v tem trenutku v ciljni ravnini. Jure Grkman je tisti, ki vodi in to prepričljivo v tiku na 200 metrov. Jure Grkman bo torej na državni prvak v tiku na 200 metrov. 21.15. Grkman torej z ratnim vetrom v hrbe plus 1,0 metra na sekundo. Jure Grkman pa zmagovalec. Bil se je ogorčen boj za drugo oziroma tretjo stopničko za srebrno oziroma bronasto. Pa bomo hitro razglali ta gordijski vozel, kdo je torej drugi s pomočjo merilne ekipe tajnega iz Ljubljane. 21.15. Tudi uradni rezultat. Jure Grkman, zmagovalec in nov državni prvak. Kdo je drugi? Šuštršič, včerajšnji bronasti kolajni, danes dodaja srebro 21.61. Perlan pa tretji 21.68. Bravo, fantje, bravo, bravo! Tukaj je komplet medalj podeljujemo najboljšim članom v teku na 800 metrov. Tretje mesto, Lucijan Zalokar, Kladi Vrcelje, 1.52.93. Drugo mesto, srebrna medalja, Rok Markel, 1 minuta 49 sekund in 76 stotin. Nov državni prvak je postal Jan Vukovič, Kladi Vrcelje, z minuto 49 in 55 stotin. Čestitamo! Tako je
med našim mikrofonom nov državni prvak v teku na 200 metrov, Jure Grkman. Jure, nekaj časa smo te pogrešali na atletskih stezah, v miru si se lepo pripravljal doma v Kamniku, danes pa tukaj v Skuro bi lahko dejali 21-15, odlični rezultat. Ja, res je dober rezultat, ampak nažalost se nisem pripravljal, Torej, odlični rezultat, se spomnim v Radovljici, potem si moči še v Kranju 6. junija, in pa lažja poškodba in vrnil si se po mestu in pol na državnem prvenstvu in zmagal. Povej mi, je sedaj vse v redu? Ja, jaz mislim, da je. Torej, pozdravim poškodbo, povej mi, kakšen je tvoj urnik tekmovanj v letošnjem letu? Ja, zdaj ne vem, da bi bilo fajn malo trenirati, glede na to, da sem en mesec treninga tu. Pa potem naprej na tekmovanja, konec meseca avgusta in pa v septembru. Ja, tako je. Tako je, spoštovane in spoštovani, Jure Grkman, nov državni prvak v teku na 200 metrov. Ja, takole, ni časa, ni premora, kajti sledi kmalo že naslednja tekaška preizkušnja. Mislim, da pripravljajo se dekleta v teku na 3000 metrov. Pa poglejmo, veliko število deklet na štartu, številko 169, Urška Krašovec, Mas Ljubljana, številko 269, Iza Petja, Pemper, Velenje, pa številko 118, Kim Amršek, Krono, 180, Veronika Sadek, Mas Ljubljana, številko 213, Eva Skaza, Poljane Maribor, številko 245, Špela Gonga, Štajerska, številko 49, Tina Žežlin Gorica, številko 214, Neja Kršinar, atletski klub Papež, številko 172, Klara Lukan, Mas Ljubljana, številko 217, Urška Martinec, Pomurje, številko 122, Laura Guzel Blatnik iz atletskega društva Kronos, številko 108, Breda Škedel, Krka, Novo mesto, številko 105, Klara, Ljubi, Novo mesto in številko 175, spoštovane in spoštovani Maruša, Mišmaš, Zripšek, Mas Ljubljana. Takole dekleta so pripravljene, gotovo se nam obeta zanimiva dirka v teku na 3000 metrov, zato bosta bomo poskrbeli Maruša, Mišmaš, Zripšek in pa Klara Lukan. Matjaž Pregrad, čakamo te v bližini cilja zaradi svečane podelitve in razglasitve rezultatov. Hvala. Tako je tokrat v drugo uspešen štart deklet v teku 3000 metrov. Do cilja in še 7 krogov za dekleta, ki so pravkar štartala, torej v tej zanimivi atletski preizkušnji, kjer imamo tudi Slovenci. Veliko zapovedati bi lahko dejali v mednarodni konkurenci. Takole Veronika Sadek, v tem trenutku pa Klara Luka, Maruša Mišmaš Zrimšek so ubrale svojo taktiko. In takole v boju škoperico na stezi do cilja in še 6 krogov. Najprej, da smo 16. julija v Ljubljani spremljali odlično dirko Maruše Mišmaš Zrimšek, ki je tekla blizu svetovnega rekorda v teku na 2000 metrov za prekami. 5.56.28 je tekla in za
nekaj več kot 3 sekunde zgrešila svetovni rekord. V odlični formi je Maruša Mišmar-Zrinšek, ki v tem trenutku teče na 3. minuti. In verjamem, da bo danes pokazala vse, kar zna. Zraven pa seveda tudi Klara Luka, ki je letos postavljala številne državne rekorde v naše članske kategoriji. Hitro je bila za njimi že v Mariboru 23. junija, je odtekla odlične 3 km in postavila nov državni naše članski rekord. Številko 180 pa ima Veronika Sadek iz Ljubljanskega Masa, ki takole pomaga do čim boljšega rezultata. Na 4. mesto teče v tem trenutku Neja Kršina iz atletskega kluba Papež, včerajšnja novka in nova državna prvakinja v teku 1000 metrov. Takole do cilja in še 5 krogov za tiste najhitrejše v teku na 3000 metrov. 8.55.49 rezultat Maruše Mišmar-Zrinšek. Državni rekord v teku na 3000 metrov. 8.50.71 Helene Javornik. Pred 20 leti 8. julija v Bitgošču tekla ta rezultat, torej 8.50.71. Takole se naj pa sami v boju za čim boljši rezultat. Dajmo malo vlada, malo spodbude, spoštovani člani. Maruša Mišmar-Zrinšek in pa Klara Lukan. 2 minuti na 59, 3 minute, 3-2 v tem trenutku od štarta teka na 3000 metrov. Takole lepo prednost sta si pretekli obe atletini Ljubljanskega Masa. Takole 110 metrov, prišlo pred tretje in četrto uvršteno. Nejo Kršinar in pa, mislim, da z njo teče, tam na 4. mestu, atletina iz atletska društva Klonkrog, Laura Plahnik-Guzel. Takole, dajmo se dogovoriti, stovane in stovane na tribuni, vsakič, ko dekleti oteče, da tukaj so ciljno ravnino, dajmo malo spodbude, malo aplauza, da bo šlo hitreje, da bo šlo močneje. Tako so naši aplauzi pomagali do čim boljšega rezultata. Maruša Mišmar-Zrinšek in pa Klara Lukan, tako je hitro, do cilja in še 4 kroga, oziroma 1600 metrov. Gremo, gremo! Letos trikrat postavlja državni rekord v teku na 3000 metrov 19 Maribor 23. junija. Pa potem nov državni rekord tudi v teku na 5000 metrov Klare Lukan iz Ljubljane 4. julija iz atletskega pokala Slovenije 15.59.71. Pa na 1 miljo prav tako državni rekord 16. julija 4.40.02 za Klaro Lukan. Torej, trikrat letos že nova državna pa Klara Lukan. Takole, do cilja in še 3 kroge. Maruša Mišmar-Zrinšek je v zadnjih 200 metri tekla nekaj metrov prednosti pred Klaro Lukan. Dajmo Maruša, dajmo Klara, gremo! Ho, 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 ho! Minuti in 20 sekund, 21, 22, od kar smo štartali v teku na 3000 metrov. Takole, pred nami pa je naslednja svečana podelitev najboljšim članom v disciplini 3000 metrov za preke. Pregrad, atletski klub Krka, Novo mesto. 9 minut, 48 sekund in 36 stotink. Drugo mesto, srebrna medalja, Femen Vilhar, atletski klub Olimpija. 9 minut, 44 sekund in 24 stotink.
nov državni prvak se je postavil Matej Timmermansi, Mas Ljubljana, 9 minut, 26 sekund, 38 stotin. Čestitamo. Takole še dva kroga pa dobilja za Maruško, Mišmaš, Drinšek, dva kroga dobilja tudi za Klaro. Lukman prvo in drugo uvrščenje v tem trenutku odigo na 3000 metrov, torej še 720 metrov za Maruško dobilja in še 740 metrov dobilja za Klaro. Lukman, dajmo dekleti, gremo še malo, zvrlo spodbuda tudi vsem ostalim dekletom, ki so štartali na 3000 metrov. Eva Pepenak v četrti seriji pri skoku na lino. Tudi ovakole preko 6 metrov. Čakamo torej na rezultat Eve Pepelnak. V njenem četrtem poizkusu 6 metrov in koliko? 605 cm za Evo Pepelnak iz Celjskega Kladivarja. Pa je ponovno v ciljni ravnini naša Maruša Mišma Zrimšek. Stopilja in še en krok, Maruša stopiluje, dajmo še malo, gremo, hop, hop, hop. Ciljni zvone se oglasil vse zadnjih 400 metrov za Marušo Mišmaš Drinšek v zadnjih 400 metrov se v tem trenutku podaja tudi Klara Lukan, 7.50, 7.52, dajmo Maruša, dajmo Klara, dajmo dekleta, gremo še malo. K sodiškemu bo pa naprošam Kristjan Čeh, Tadej Hribar in pa Robin William Vrbe, najboljši trije tekmovalci v metu diska, te pa najboljše članice in pa člane v teku na 200 metrov, da se mi pridružijo Jure Grkman, Matejo Žužnašič, Rok Cerlan, Maja Mihaline Sanita Horvat in pa da pogorel, torej prosim, pridite k cilju, hvala. 640 metrov, pa ima do cilja Maruša Mišma Zrinšek, 8.50, 71 je državni rekord Helene Javornin, 8.34, 35, 36, dajmo še malo Maruša, dajmo Maruša. Tribuna, spostovani, spostovani, gremo na Rusko Senalo, imamo državni rekord! 8.45, 45, bravo! Dajmo se za Klaro, stisnimo pestišče za Klaro, Lukar! Dajmo Klara, dajmo se no! Gremo, hop, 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 hop! Ja, razdobljivo je bilo za mene. Tako leta počasi prihajajo proti cilju vsa tista, ki so štartali v teku na 3000 metrov. Maruša Mišmaš Zrinšek pa 8.46.40, rekord Helene Javornik 8.50.71, 20 let star rekord je takole potočen, presežen in iskrene čestitke za Maruša Mišmaš Zrinšek. Mi pa hitimo in delimo z naslednjimi svečanimi podelitvami. Tokrat podelujemo konkretne medalje najboljšim in najhitrejšim članom v teku na 200 metrov. Poglejmo, kako so se razvrstili. Tretje mesto Rok Cerlan z rezultatom 21.68 je prišel do bronaste medalje. Drugo mesto Matevž Šuštaršič. Krka, Novo mesto, 21.61. Nov državni prvak za leto 2020 je postal Jure Grkman z rezultatom 21.15 je pritekel nov državni naslov v teku na 200 metrov iskrene čestitke. Tako je vse več v deklet, ki so štartali teku na 3000 metrov v cilju. Čakamo torej uradne rezultate in potrditev novega državnega rekorda Maruše Mišmaš Zrinšek v teku na 3000 metrov. Ure so se ustavile pri 8.46.45, vendar to je neuradni rezultat. Tiste uradne še čakamo, kajti dekleta, ki so štartali teku na 3000 metrov vsa, še niso v cilju, tako da je potrebno počakati, da v cilj pride tudi tisti.
skokov v višino, letvica na 204 cm. Spremljamo druge poprave oziroma tretje poizkuse na tej višini. Maja Bedrak pri skoku v daljino. Tukaj podelujemo komplet medalje najboljšim članom v metu diska. Tretje mesto Robin William Vrbek, Kladivar, stanje 46 metrov in 41 cm. Drugo mesto, Tadej Hribar, Krka, Novo mesto, 54 metrov, 98 cm. Nov državni prvak pa je postal slovenski rekorder, Kristjan Čeh, atletski klub Ptuj. Metom dolgim 62 metrov in 37 cm v zadnji šesti seriji. Iskrene in iskrene čestitke. Tako Letina Šute pa na drugem koncu atletskega stadiona uspešno na 430 cm, lepo visoko preko te višine. Takole Kristjan Čeh, nov državni prvak. Iskrene čestitke najprej. Kaj porečeš danes na 62-34? Kaj porečeš? Zmagovalec je bil, po mene drugo, kaj se pravi. No, državni rekord letos, no, evropski naše članske 68-75. Povej mi, kako je na treningih? Vse ok? Vse ok. Sicer smo zdaj z malo težjih treningov, tako da po mojem je bilo kar pričakovati. Super, torej treningi težji, kdaj bo se zopet spustila se mene in kdaj so na sredo tekmovanja zate? Augusta, septembra je nekaj, tak da takrat bom. Sicer pa drugo leto olimpijske igre, ne? Ja. Spoštovane in spoštovani, Kristjan Čeh, državni prvak v metodiska, no, evropski rekorder pri mlajših članih 68-75. Anita Horvat in pa Maja Pogorevc, prosim, pridite čim hitreje do konjiškega stolpa. Sandro Jeršin Tomasini, mislim, da 207 cm je bila letvica visoko. Tako je 207 cm Sandro Jeršin Tomasini. Glede na to, da je vstal sam v konkurenci skoka višino, tudi izbira novo višino. Takole pravkar so štartali člani v teku 3000 metrov, pravkar pa je tudi Tina Šute preskočila letnico na 450 cm v prvem poizkusu. Nova višina pri skoku v višino za Sajerškova pa 300 metrov. Takole Cerska Falanga pa v boju za tri kolajne. Progres. Bomo videli takole čez 8 minut. Tudi 212 cm brez težav za Sandra Jeršin na Tomasinija.
221-222 cm že letos na državnem prvenstvu. Na 3000 metrov. Atleti selskega kladivarja Vid Potolin, Jan Kokal, Matija Rizman, Jan Brešan. To so tekmovalci, ki narekujejo močan tempo v teku na 3000 metrov. Včerajšnji zmagovalec Jan Kokal v teku na 1500 metrov. Jan Brešan, zmagovalec, teka na 5000 metrov, trenutno v vodstvu, tudi v teku na 3000 metrov. Tukaj bomo podelili komplet medalje najboljšim članicam v teku na 200 metrov. Tretje mesto je osvojila Maja Pogorevc, Atletski klub Slovengradec, 24-62. Druga, Anita Horvat, Atletski klub Velenje, 23-66. Nova državna prvakinja za leto 2020 je postala Maja Mihalinec, Atletski klub Mas Ljubljana, 23-41. Takole v teku na 3000 metrov, brez sprememb, najboljše štiri pozicije zauzemajo atleti iz atletskega društva Kladivar Celje v vodstvu. V tem trenutku Jan Brešan iz celjskega Kladivarja, pa takole sedaj naprej, mislim, da odhaja Vid Botolin. Jan Kokal se drži na tretjem mestu. Izmenjavajo se fantje v vodstvu in držijo silovit tempo v teku na 3000 metrov. Sicer pa rekorder v teku na 3000 metrov Stanko Lisec, 7.51.35, davnega leta 1978 v Göteborgu je tekel Stanko Lisec 7.51.35. Skoliko pa vabim Maruso, Mišmaš, Klaro, Lukan in pa Lauro Buzet-Vlatnik, torej najboljše tri članice v teku na 30 metrov. Maruša, Klara in pa Laura, prosim pri tekstilju. Klara. In še tri kroge za najhitrejše, najboljše štiri atlete iz celjskega kladivarja. Nekdo bo danes žal ostal brez kolajne. V vodstvu tem trenutku Jan Breša, na drugem mestu teče Jan Kokal, na tretjem mestu številko 54, Vitkin, pa potem Matija Rizman. Še manj kot tri kroge do cilja. Kdo bo tisti, ki bo odpadel prvi? Kdo bo tisti, ki bo pomagal? Kdo bo tisti, ki bo stal brez kolajne? Kdo bo tisti, ki bo nov državni prvak v teku na 3000 metrov? Ja.
Jan Kuhar je prevzel vodstvo v tem trenutku do cilja in še dva kroga. Torej še približno 200 metrov za najboljše štiri v teku na 3000 metrov. Jan Kuhar, pa potem Vid Botolin, pa Pia Rizbal in potem Jan Prešan. Takšen je vrstni red 800 metrov pred ciljem. Ali je Jan tisti, ki ne zmore držati tem, kar se daj narekuje Jan Kuhar. Jan Kuhar je letos že tekel zelo hitro in sicer 8.11.77 v Ljubljani na mednarodnem atletskem mitingu 16. julija. Takole le še Botolin lahko drži silovit tempo, ki ga uprizarja v tem trenutku. Jan Kuhar do cilja in še en krok, ali povedano v metrih, 650 metrov do cilja za trenutno vodečega Jana Kuharja. Takole naravno spodbude, malo aplauza za zadnjih 450 metrov. Jan Kuhar v tem trenutku si je pritekel približno 8 metrov prednosti. Cilni zvonec je oglasil 7 minut in 25 sekund. Vid Botolin teče na drugem mestu. Pa številko 55, tretji v tem trenutku Jan Prešan, popušča pa Matija Rizmar. 7 in 35 sekund. Jan Kuhar pa takole uprezarja. Vid, finiš v zadnjih 400 metri, takole še 200. 230 metrov do cilja. Mislim, da že imamo novega državnega prvaka v teku na 3000 metrov. To je Jan Kuhar. Vid Botolin bo danes moral seči v roko in se zadovoljiti z srebrno kolajno. Jan Prešan pa teče na tretje mesto v tem trenutku. Matija Rizma na mesto številka 4. Jan Kuhar pa v tem trenutku v ciljno ravnino vstopa. Mislim, da najboljši tekač v roko, ki ga ima Slovenija v teku na srednje proge. Jan Kuhar takole proti cilju. Novi zmagi na proti. Kakšen pa rezultat. Nekaj počneje, kot je bilo to v Ljubljani. Pa še vedno hitro, hitro. 8.11.13. Vid Botolin takole z zadnjimi močmi. Srebrna kolajna. Čez 15 minut takoli vratu zatekne na 3000 metrov. Pa številko 50. Jan Prešan v Žerešljenu. Zato prav danes še prot v tem na 3000 metrov. Matija Rizmar na četrtem mestu, pa potem nadaljujejo fantje s prihodi v cilj. Mislim, da Gregor Vrbošt iz Mariborskih Poljan, prvi neceljan v cilju na petem mestu. Torej za zmagovalca in novega državnega prvaka v teku na 3000 metrov. Jan Kuhar je to član celjskega kladivarja. Ponovno pa pozivam najboljše tri članice v teku na 3000 metrov. Marušo Mišmaš, Zrimšek, Klaro Lukan in pa Laužer Vratnik. Torej najboljše tri šampionke v teku na 3000 metrov, prosim. Pridite, krčniško vstopu, da lahko odnavimo svečano podelitev medalj. Smo končali tudi skokom ob palici za dekleta, videli smo
neuspešen poizkus Tine Šutej. Po uradnih rezultatih pa vas bomo obvestili kmalu. Tako le na Črnogorju tukaj v cilju lahko spremljate uradne rezultate. Teka na 3000 metrov za člane, torej kokal, zmagovalec in pa državni prvak. Sicer pa rezultati ostalih fantov, ki so tekli v teku na 3000 metrov, torej na semaforju cilju. Takole, za zaključek nam ostane torej med kopja za člane in pa obe štafetni preizkušnji nam čakata še štafetni tek 4x400 metrov. Najprej članice, nato pa še člani. 8.21.13 Jan Kokal, zmagovalec in državni prvak, dodolin 8.26.29 na drugem mestu in tretji Jan Brešan, 8.35.30.23. To so rezultati najboljših treh, ki bomo malo lahko pozdravili tudi na zmagovalnem odru. Takole počasi pa je že napočil trenutek, da vam razkrijem štartno listo za štafetni tek 4x400 metrov za članice. Na tretji progi bo štartala štafeta atletskega društva Max Ljubljana, na progi 4 atletskega kluba Slovenj Gradec, na progi 5 štafeta atletskega društva Kronos Ljubljana, na progi 6 Gladi Vrcelje in na progi 7 bo tekla štafeta atletskega kluba Velenje. Razpored po progah za štafetni tek 4x400 metrov za dekleta je bil to. Tako že čez nekaj trenutkov
bomo startali s štafetnimi teki 4x400 metrov, 5 štafet, 3 članica, prav tako 5 štafet, 3 članic, ne ponovim razpored po progah za 4x400 metrov članice. In sicer proga 3, Mas, proga 4, Slovengradec, proga 5, Kronos, proga 6, Kladiva Celje, proga 7, Velenje, to je 5 štafet pri dekletih. V svetskem pokalu Slovenije 5. julija je zmagala štafeta ljubljanskega Masa 3.46.43.90, pred štafeto Slovengradca 3.56.59.40 in štafeto Celjskega Kladivarja 3.59.14. Takole karte so se danes oziroma se mešajo ponovno in videli bomo torej, katere tri štafete bomo lahko pozdravili na zmagovalnem odru. Tako le upamo lahko samo, da je bila tehnična težava, da nikatera od deklet prehitro štartala, kajti to bi pomenilo diskvalifikacijo štafete. Bomo videli, kako se bodo odločili sodniki na štartu. Tehnične težave, vse štafete še vedno v igri in v boju za kolajne na letošnjem državnem prvenstvu.
No, tokrat vse tako kot mora biti, v tem drugem poskusu speljamo torej 400 metrov za dekleta. Dekleta v prvi predaji tečejo po svoji progi do predaje. Dekleta, ki tečejo v drugi predaji, pa prvih 100 metrov po svoji progi na dopa na notranjo stezo. Do naslednje druge predaje, tretje predaje in potem uti. Takole 5 štafet, prvih 300 metrov pa za dekleti. Bomo videli torej, katera štafeta bo predala prva. Mislim, da Slovengradec predaja kot prvi, pa potem Mas, Velenje, Celje in pa Kronos. Takole 600 metrov dekleta po svoji progi, nato pa na notranjo stezo za stožci, ki jih vidite tam na drugem koncu atletskega stadiona. Slovengradec, pa Velenje. Mas, Kladivar in pa na koncu Kronos. Takole štafeta iz Velenja, mislim, da v tej drugi predaji teče Jernes Monkar, če se ne motim. Slovengradec v tem trenutku na drugem mestu, Celje na tretjem mestu, Mas na mesto številka 4 in pa Kronos na mesto številka 5. Tako je Jerneja Monkar predaja in Velenjska štafeta v boksu v tem trenutku. Slovengradec na drugem mestu, Mas na mesto 3, Kladivar na mesto 4 in pa Kronos na mesto 5. Tako je odločen boj, bo še to za srebrno in bronasto kolajno, mislim, štafeta iz Velenja. V tem trenutku prepričljivo vodi in v zadnji predaji bo tekla Anita Horvat, državna prvakinja v teku na 400 metrov. Če ne bo težava, potem mislim, da bo velenjska štafeta danes zmagala, sicer pa odločen boj torej za drugo in pa tretjo mesto. Mas, Kladivar in pa Slovengradec v tem trenutku. Štafeta iz Velenja pa prepričljivo najboljša, približno 25 metrov, ki morda tudi kakšen metr. Si je pretekla velenjska štafeta, ki bo predala kot prva in Anita Horvat odhaja na 400 metrov dolgo pot v Sicilijo. Pa potem štafeta celjskega Kladivarja. Ljubljanskega Masa, pa potem Slovengradec in pa Kronos, takšen vrstni red po zadnjih predajah. Anita Horvat torej teče zmagi naproti za velenjsko štafeto. Mislim, da tam Aneja Simončič v tem trenutku se bori za drugo pozicijo štafeto iz celjskega Kladivarja. Aneja Simončič danes je odlično tekla v teku na 400 metrov z ovirami in postala vice prvakinja. Velenje torej na prvi poziciji, potem pa Mas in pa Kladivar. Ali bo takšen vrstni tudi na cilju, bomo videli kmalu. Štafetnik Velenja torej zmaguje. Štafeta ljubljanskega Masa na drugem mestu, Kladivar tretje mesto, Anitovac pa je pretekla zlato, velenjski štafeti iz 3.50-4.50, Aneja Simončič ljubljanskemu Masu drugo mesto srebrna kola in potem tretji Kladivar Slovengradec, četrti, pričakamo pa še štafeta ljubljanskega Kronosa. Tako dekleta so torej zaključila z letošnjim državnim prvenstvom. Zaključek meta kopja za člane in pa štafetni tek 4x400 metrov za člane torej za konec dvodnevnega druženja tukaj v Celju. Za svečano podelitev vprašam Marušo Mišmaš, da se nam pridruži pri sodniškem nastopu. Torej Maruša Mišmaš Zrimišek, prosim, pridi, da proslavimo tvoj nov državni rekord v teku na 3000 metrov. Prav tako pa naprošam najboljše tri člane v skoku v višino. Sandro Tomasini, Aksel Luksa in Juž Smole.
ter pa najboljše tri člane v teku na 3000 metrov. Jan Kopal, Vid Botolin in pa Jan Brešan, pridite do slovenskega stolpa. Takole, dokler pa ne dočakamo vseh tistih, ki jim želimo izročiti kolajne, pa poglejmo razpred po progah za štafetnik 4x400 metrov člani. In sicer na progi 3 potekla štafeta Atletska društva Mast Ljubljana, na progi 4 Kladivar Celje, na progi 5 Poljane Maribor, na progi 6 Mast Ljubljana, prva štafeta in na 7. progi Triglav Kranj. Torej 5 štafet v boju za čim boljši rezultat za kolajne na letošnjem državnem prvenstvu. Zadnja tekaška preizkušnja dvodnevnega prvenstva tukaj v Celju. Maruša Mišmaš, Drimšek, prosim, če lahko prideš do sodniškega stolpa. Fanfare pa so ozvonile, naslednji sklop podeljevan medalj. Tokrat podeljujemo najboljšim trem šampionkam v teku na 3000 metrov. Tretje mesto, Laura Buzel-Platnik, atletsko društvo Kronos, 9 minut, 48 sekund in 49 stotin. Drugo mesto, srebrna medalja, Klara Lukan, atletski klub Mast Ljubljana, 9 minut, 5 sekund in 95 stotin. Sedaj pa spoštovane, spoštovani, nova državna prvakinja, z novim državnim rekordom je postala Maruša Mišmaš Drinček, atletski klub Mast Ljubljana. Čas, ki se bo zapisal v anale slovenske atletike, pa 8 minut, 46 sekund. In 44 iskrene čestitke. Damo še en velik aplavz, poštovani. Bravo, Maruša!
takole, štartane so štafete v štafetnem teku 4x400 metrov, člani proga 3 Maslogana, druga štafeta, proga 4 Celje, proga 5 Poljane Maribor, proga 6 Masljubljana, prva štafeta in proga 7 Triglav Kranj, to so torej štafete, ki jih spremljamo. Zadnja tekaška preizkušnja dvodnevnega tekmovanja tukaj v Celju. Torej, fantje prve predaje od štarta do cilja, oziroma do predaje po svoji progi. Drugi tekači prvih 100 metrov po svoji progi na to na notranjo stezo do druge predaje, tretja predaja in cilj. Takole povemo, kako to ima predaja. Katera štafeta bo torej predala kot prva, zaenkrat še brez odločitve. Mas predaja prvi, pa drugi mas, pa potem Kladivar, Kranj in pa Poljane Maribor. Vendar še brez odločitve, takole v 15 metrih so zaenkrat vse štafete. Na notranjosti pa v tem trenutku za stožci se bodo razvrstile štafete. Najprej, oziroma prva štafeta ljubljanskega masa, pa potem druga peta, pa potem Triglav prihaja iz ozadja, v tem trenutku na drugo mesto. Kladivo teče na mesto številka 4 in Poljane na pete mesto. Takole drugi predajam se bližajo fantje. Mas, prva štafeta, bo predala kot pa. Loro Košir Nese predaja Jerneju Jerašu. Pa potem Kladivar predaja Mas, druga štafeta, pa potem Kladivar. Na drugem mestu, Triglav na mestu številka 4 in pa Poljane na mestu številka 5. Takole kar nekaj prednosti se je pretekla štafeta ljubljanskega masa, prva štafeta in takole gre proti cilju za drugo štafeto Jan Vukovič. Odličen tekač v teku na 800 metrov, pa potem tam štafeta kranjskega Triglava v tem trenutku prehaja na tretje mesto. Pa druga štafeta ljubljanskega na mesto številka 4, pa Poljane na mesto številka 5. Jernej Jeras bo predal v Žanu Rudolfu. Jan Vukovič prihaja in ozadja zmanjšal je prednost. To bo poslastica za konec. Ali Žan Rudolf, ali Luka Janežič za celsko štafeto. Sicer mislita dvoma, ne bi smelo biti Luka Janežič včeraj v državni prvaku teko na 400 metrov. Peto mesto je dosegel Žan Rudolf teko na 400 metrov včeraj. In mislim, da takole čaka Luka Janežič, da bo takole predstavil, bo šesto predstavil in takole obšel Žana Rudolfa. 120 metrov do cilja, iz ozadja pa prihaja Triglav Kranj. Počutno. Mislim pa, da imam še rezerve, če bi tekla v močni konkurenci. Povej mi, morda načrtuješ letos še kakšen tek na 2000 metrov za prekami. Si morda že kje pogledala, se nadejaš morda na poziv organizatorja, pa morda takšen tek ponoviš, oziroma še hitreje, če se da. Mislim, da ne, imam pa še v planu nastopa na 30 metrov za prekami v Berlinu, tako da to je naslednji cilj. Povej mi, kdaj je tvoja naslednja dirka? Berlin je 13. septembra, verjetno bom pa nastopila še prej v Marseille na 1500. Maruša Mišmaš-Drimšek, iskrene čestitke za nov državni rekord, za odlične teke leto, za vse državne rekorde, tiste, ki še pridejo takole, in pa seveda iskrene čestitke in takšno sezono. Še naprej. Hvala. Spoštovane in spoštovani. Maruša Mišmaš-Drimšek, nova državna rekorderka v teku na 3000 metrov in pa pred enim tednom nova državna rekorderka tudi v 2000 metrov za prekami. Mateuš, izvoli. Tako je, naslednji kompleks medal podeljujemo najboljšim trem članom skoka v višino. Tretje mesto, Juš Smole, atletsko društvo Kronos, 198 cm. Drugo mesto, Aksel Luksa, Mas Ljubljana, 201 cm. Nov državni prvak pa je postal Sandro Jeršin Tomasini, Mas Ljubljana, preskočil pa je 2 metra in 12 cm. V srednjemu stolpu pišem Uršo Matotek, torej Urša Matotek, prosim, pridi do srednjega stolpa, torej
Podelili bomo najboljšim skakalka bodalino, kompleten medal. Čakamo pa še samo Uršo Matotek. Takole smo vsi, lahko nadaljujemo z naslednjo svečano podelitvijo. Tukaj bomo komplet medal podelili najboljšim članicam skoka v daljino. Tretje mesto Urša Matotek. Skočila je 5 metrov in 75 centimetrov. Drugo mesto, Eva Petrenak. Atletsko društvo Kadimar, Celje 6 metrov in 5 centimetrov. Nova državna prvakinja pa je postala Maja Pedrač, atletski klub Ptuj. Preskočila pa je 6 metrov in 23 centimetrov in takole v zadnji 6. seriji dosegla rezultat in osvojila prvo mesto in nov naslov državne prvakinje. Takole iskrene čestitke najboljšim daljinašicam na letošnjem državnem prvenstvu. Pred našim mikrofonom pa prav tako letos odličen skakalec za višino, mlad atlet Sandro Jeršin Tomasini. V Novem mestu na državnem prvenstvu 222 cm. O današnjem rezultatu ne bova govorila, ker si se izpucal v Novem mestu. Odlično ti letos gre. Povej mi, kakšen je recept za tako visoko skakanje? Ja, ne vem, dosti predvidevam tudi v glavi, ampak ne vem, fizično mora biti dobro pripravljen. Ja, pač veliko je da poglavi, kot sem rekel. Veliko je v glavi, veliko je treningov. Sandro, povej mi, tisti idealni skoki na 222 cm, kako daleč je bilo videti, da bi lahko bilo tudi še kakšen centimeter več. Jaz tako ocenjujemo daleč v Novem mestu, da bi lahko bilo tudi 224, 225 cm. Kaj poreče trener, je to res, je to moja ugotovitev pravilna? Ja, je pravilna. Definitivno bi lahko skočil bliž 225 letos. Ampak bomo videli, kako bo. Zdaj sem trenutno utrujen, tako da tako bom bolj spočit. Jasno, čakate še eno tekmovanje, posebno vabilo si dobil. Povej mi, kam odhajaš naslednji teden? Ja, odhajam v Gemono, v Italijo, na skakalni miting, v soboto. Potem pa zagotovo počitnice, nekaj počitka in potem nadaljuješ sezono v mesecu avgustu in septembru. Ja, to je. Takole, spoštovane in spoštovani, velika nada slovenske atletike skoka v višino. Sandro Jeršin Tomasini, 222 cm letos. Bravo, Sandro, iskrene čestitke, odlično tekmovanje v Italiji, ki želim pa spočice, da bo kakšen centimeter še dodal jeseni na naslednjih tekmovanjih. Srednjiški mastrozbo naprošam Tino Šute, Ajdo Vostolnik in pa Nastjo Modič, torej najboljše tri balcašice. Pridite, da lahko upravimo podelitev medal. Nismo še končali z današnjim tekmovanjem oziroma z letošnjim državnim prvenstvom. Še vedno lahko sklenemo tekmovanje v tehnični disciplini v metu kopja za člane. Resnično gre tekme počasi v koncu in že se veselimo tistih uradnih rezultatov. Še nekaj svečanih podelitev in razglasitev imamo in potem bo počasi res padel zaston na letošnje državno prvenstvo tukaj v Celju. Najboljše članice pa člane v štafetni tekmi 4x400 metrov, da se mi tukaj pridružite.
Ajda Osolnik in pa Nastja Odis. Nastja bomo prej naredili za palco. Zdravnike, tako. Takole, fanfare. Podeljujemo najboljšim trem članicam skoka ob palici. Tretje mesto Nastja Vodic, atletsko društvo Brežice, 3 metre in 50 cm. Drugo mesto Ajda Osolnik, atletski klub Mast Ljubljana, 3 metre in 60 cm. Nova državna prvakinja pa je postala Tina Šutej, 4 metre in 50 cm. Pred našim mikrofonom zmagovalka, nova državna prvakinja Tina Šutej. Tina, iskrene čestitke najprej za današnji nastop. Rezultat bo lahko komentirali malo kasneje, ampak nov državni rekord 475 cm letos. Tudi za tega seveda iskrene čestitke. Povej mi, letos odlična sezona. Ja, najlepša hvala. V bistvu je odlična bila samo ena tekma. No pa tiste po zimi nismo pozabili, 474, ja, tudi ta je letošnji rezultatka, ne? Ja, pa to je zimska sezona. O glavnem, dobra sezona, lepi rezultati, sem zelo zadovoljna. Upam, da bom v septembra tako nadaljevala, tako da pač se bom pripravila tukaj seveda, da skočim še višje. Povej mi, kje boš nadaljevala sezono, dopust pa potem tekmovanje oziroma treningi ali še kakšno tekmovanje? Najprej rehabilitacija tetive, potem pa ja, treningi, da bom lahko septembra na tekmah. Plan je bil, da bi že avgusta tekmovala, ampak zdaj v bistvu eno tekmo smo odpovedali, zato da se malo spočijem. Štokholm bom pa mogla odpovedati, zato ker je Švedska na rdečem seznamu in bi potem mogla biti 2 tedna v karanteni nazaj grede. Tako da začnem šele septembra, 2. septembra na Diamantni v Lozani, potem pa še ene 4 do 5 mitingov do konca sezone. Takole, če se ozremo malo naprej, drugo leto olimpijske igre, seveda vsi upamo, da te bodo na Japonskem. Prosim te, lepo treniraj, nadaljuj in pa kakšen centimeter več na Japonskem. Ja, hvala. Takole, spoštovane in spoštovani, Tina Šutej, 475 cm, letos nova državna rekorderka. Vzpomnimo si najboljše tri članske štafete v štafetnem teku 4x400 metrov za članice. Tretje mesto. Atletsko društvo Kladivar Celje. V postavi Ana Šegota, Barbara Kok, Karin Gošek in pa Lara Bezgovšek. Čas pa 3 minute, 55 sekund in 15 sekund. Drugo mesto srebrne medalje si bodo razdelila članice iz atletskega društva Mast Ljubljana. V postavi Ajda Lenardič, Kim Šimen, Brina Mljač in pa Aneja Simončič. Čas pa 3 minute, 53, 85. Nove državne prvakinje pa so postale članice iz atletskega kluba Velenje. V postavi Hana Marov, Jerneja Smonkar, Alja Trupej in pa Anita Horvat.
čas pa 3 minute, 50 sekund in 54 stotink. Krat 400 metrov, štete Kladivar, Mars in pa Triglav. Mislim, da čakamo še Triglav, oziroma ne, Triglav je vse. Kladivar, Mars, Ljubljana, štafeta. Kramer, prosim, ne bo, če lahko malce pospešiš, da lahko opravimo srčano podelitev medalj, takole lahko fanfare. Na 400 metrov člani, povemo, kako so se razvrstili in kako bomo brali medalje. Tretje mesto, atletski klub Triglav, Kranj, v postavi Jan Skalar, Domen Marš, Rok Marke in pa Rok Ferlan. Čas pa 3 minute, 15 sekund in 21 stotink. Drugo mesto, srebrna medalja, atletsko društvo MAS Ljubljana, prva štafeta, v postavi Žiga Kopač, Lovro Mesec Košir, Jernej Jeras in pa Žan Rudolf. Čas pa 3 minute, 14 sekund in 72 stotink. Novi državni prvaci pa so postali člani iz štafete atletskega društva Kladivar Celje. V postavi Lucjan Zalokar, Vid Kramer, Jan Vukovič in pa Luka Janežič. Čas pa 3 minute, 13 sekund in 57 stotink. Thank you.
ponetih ter bolečinah v žrelu in grlu vam pomaga Tantum Verde. Tantum Verde, bodite v harmoniji. Pred uporabo natančno preverite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Zadnjo tehnično disciplino oziroma končali smo zadnjo disciplino drugega dne prvenstva Slovenije za člane in članice. Imenitno organizirano tekmovanje sva čast atletskega društva Kladiva Celje, ki je tudi tokrat pripravilo in organiziralo letošnje državno prvenstvo za člane in članice. Takole na kratko vam ponudim le še neuradne rezultate meta kopja, potem pa besedo prepuščam Matevžu, ki bo poskrbel za svečano podelitev in razglasitev rezultatov. Takole novi državni prvak meta kopja Matija Kranc iz Ljubljanskega Masa, 73 metrov in 96 cm. Na drugem mestu Filip Dominković, Atletski klub Velenje, 71 metrov in 96 cm, njegov osebni rekord. In tretji Klemen Bučar Krka, Novo mesto, 60 metrov in 50 cm. To so najboljši trije, to so neuradni rezultati, vse tri pa naprošli.